Pozdravljeni v podkastu iz Centra Gol. Oddaja namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Igor in Ace bova v center postavljala goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da z nama spoznate vse, kar nogomet ponuja. V primeru, da se vam oddaja všeč, vas vabimo, da nas všečkate in sledite na vseh pomembnih podcast platformah, kot so Spotify, Deezer, Google Cast, Apple Podcast, TuneIn, ter na ostalih pretočnih vsebinah, ki jih še dodajamo. Najdete nas tudi na Facebooku in YouTubeu, kjer bomo veseli vaših všečkov in vas vabimo, da ste naši sledilci. S tem boste na tekočem z novimi oddajami in dogodki, ob tem pa nam boste pomagali, da bo oddaja še boljša v prihodnje. Vaši všečki in število sledilcev je za nas ključno. Hvala vsem, ki nas sledite in nas še boste. Nace, zdravo, novi oddaji. Zdravo, Igor, kot vedno. Zate pa je zadnja, ali kako si rekel. Tako, na mojo priljubljeno temo bom na vrhu zaključil, da se temu tek reče. Ok, danes na tvojo priljubljeno temo postavljamo v center novega gosta, se pravi v center bomo postavili malce drugače sicer povezan z nogometom, ampak vsejen. Pozdravljen, Karim. Zdravo, živjo. Zdravo, Karim. Karim, prosim, povej pravilno, kako se tvoj priimek izgovori. Niti ga ne upam, da nam kaj narobe poveda. Karim, si prav rekel to ime, Al Saleh je pa priimek. Tako da, tako ka piše, tako se izgovori. Al Saleh. Ok, a te lahko vprašam, od kje izhaja tvoj priimek? V bistvu izhaja iz arabskega sveta, oče je doma iz Sirije, tam rojen, potem je pa študiral fizioterapijo pa medicino na Hrvaškem, tam je pa potem spoznal mamo, pa se pa nadaljeval, evo me pa tukaj v Ljubljani. Okay. Mešanje genov po celem svetu, tako mora biti. Ne? Tako je. Sicer znam za širšo publiko kot Karim Movement, tak da je verjetno ljudem to bliže, ko pa Al Saleh. Najbrž. Ok, rekli smo, da bomo začeli oddajo iz tvojega nogometa ali pa tvojega enega od ljubih športov, kot smo zdaj ugotovili pred oddajo, ko smo se pogovarjali, da ni to edini šport, v katerem si se znašel, ampak si pa večji del časa prebil v nogometu, to drži, ne? Drži. Tako, se pravi, kot član mlajših kategorij Olimpije, ampak z nekaj več težavami. Dej nam malo o teh stvarih. Zdaj, čist začetek moj se je začel v bistvu v nogometnem klubu Krim. Zdaj, ne vem, če komu sploh to znano. V bistvu je bolj niže ligaž bil takrat, sploh ne vem, če je imel kadarkoli člane, ampak je imel pa, ne vem, v 6, v 8, v 10, v 12. Mislim, da nekje do mladincev mogoče so kdaj še kdaj, mislim, člane naredili, sam se tega ne spomnim. No. Tako da tam je bil moj začetek. Takrat sem začel prvi 12. V bistvu, ko sem bil 12 let star, sem pol usporedno igral košarko in nogomet. Ko sem vam prej že povedal, da sem košarko začel. Tako da sem bil v nogometnem klubu Krim nekje do 14. leta. Potem sem se pa preselil v bistvu v Interblok, oziroma takrat je bil še nogometni klub Faktor, preden se je preimenoval, tako da sem za Faktor igral v prvem letu kadetov. Takrat smo bili tudi državni prvaki dejansko v 16. Potem sem se pa iz Faktorja preselil na Olimpijo. Tako da sem drugo leto, dve leti sem bil v Faktorju, potem sem se pa za prvo leto mladincev preselil v nogometni klub Olimpija, tako da sem v mladinski dobi sem zaigral za Olimpijo. Hiter si se že prodajal, vidim, da si v bistvu jaz sem kar velik menil klube dejansko. Pestro si preskakoval. Ja, nisem se ustalil v nobenem klubu, sicer sem umešen na Svobodi bil, nogometni klub Svoboda, tam sem tudi pol za člane igral in za mladince v drugem letu. Načeloma si bil kar perspektiven, kakor jaz vem. A ne? Ja, v vsakem klubu sem se nekako znajdel, vedno sem bil v prvi enajsterici, sem bil bolj napadalc, v bistvu ali krilni napadalc ali pa pol špica, špica. Tako da sem kar rad zabil gole, no, v tistih letih, ali pa asisteril. Tako da nekako me pa pot vodila tako, da sem potem zaradi poškodb
bil veliko v izostanku, se pravi, ne vem, pol sploh, ko sem bil, ko sem iz mladincev šel v člane, takrat se je najbolj začela ta neka serija poškodb, kjer mi nekako telo nikakor ni dovolilo, da bi, neko konstantno obdržil, da bi lahko sezono ali pa dve, tri igral in ohranil neko formo, ampak me je skozi poškodba metala ven iz tega tera in temu je pa tudi sledilo to, da sem pač, ne vem, iz prve lige moral iti v drugo ligo. Takrat sem za Ivančno Gorico igral, prej pa z Olimpijo, takrat je bila Ivančna v drugi slovenski ligi. Pol mi je, se je tam tudi zgodila poškodba, potem sem šel v nogometni klub Komendo, je bila v četrti ligi, v Komendi sem tudi pač, takrat, ko sem igral, sem res dobro igral, se pravi mi je šlo, sem zabil gole, vse vrhunsko, tudi na treningih se izkazal, tako je treba. Sem čim se neka konstantna, se pravi, da pa držal konstantno, se mi pa telo ni dopuščil, se pravi, konstantno sem se poškodoval. Kaj so bili pa, si imel tipične poškodbe, ali so bile to, ne vem, zaradi duelo ali je bilo tako, ne vem, zaradi tega, ki je bilo preobremenjeno, pa je bilo pol vezivno tkivo ali mišične strukture, kje si imel največ poškodb pol? Zdaj, če se čisto izpomnim za nazaj, največ poškodb, mislim, prva poškodba, ki se je taka res resna zgodila, ki me je zelo motla, je pri nekje 16 letih, ko sem za Olimpijo igral, se mi je levi aduktor nekak ali nategnul ali poškodoval. Sem, to je bila taka bolečina, da si jo lahko nekak zdržal pa naprej igral. Takrat tudi nisem tako resno imel poškodbe ali pa bolečino, takrat si še, ne vem, trmast, hočeš z močno voljo nekak premagati to svojo bolečino, zato da bi se dokazal na treningih, zato da bi igral, zato da bi bil viden, ker misliš, da če zdaj ne boš na te noben videl, pa pol v prihodnosti in mogoče ne boš uspel, takrat mi tudi noben mentor ali pa nek trener ni znal svetovati, da je pusto raj senerijo za NC 3-4 mesece, pa ti zrihti, pa bo že pol prišel nazaj, pa boš vzpostavil nazaj, pa če ritem. Takrat so nas, ne nek, vse nas niso silali, ampak tako je bila taka tudi na nek način se pravi, ukaz je bil, da malo ignoriraš bolečino, da zdržiš, da se bo boljš, treba je igrati tekme, treba je zmagovati tekme in tako naprej. Pa ste imeli igralci težavo do trenerja, priti pa mu reči, ne vem, ne vem, nekaj me je zapeklo, nekaj me je zabolelo, čutim bolečino, vleče me, drži me. Ker jaz po mojih izkušnjah imam več težav s tem, da mi igralec zaradi tega, ker si želi igrati, ali ker ga je strah, da če ne otreniral, pač da lahko zgubi, ne vem, v roku 14 dni mesto v ekipi, da je potem pač katastrofa in da so bolj večji problem je, da dobiš resne informacije od igralca, da je poškodovan, kot pa to, da bi nekdo nekomu govoril, dej, igraj malo stisn, se ni nič. Razumem. Tako, imel sem različne trenerje v karieri, mislim, ker sem večkrat zamenil klub, tako da mislim, da je resnica na obeh straneh. V določenih primerih, tudi ko je jasno bilo videno, da ne morem, da boli, pa da sem tudi to izrazil, je bilo, ali boš igral, pa stisnul, ali pa pač te ne bo, pa špal začnem, ne v prvi enajsterici in podobno. Imel sem pa tudi take izkušnje, da mogoče tudi zaradi takih izkušenj sem pol razvil tisto mentaliteto, da tudi takrat, ko bi pa pol moral povedati, pa nisem. Recimo in pol najbrž so bili v karieri tudi trenerji, ki bi to drugače razumeli, sem, ker sem jaz imel slabe izkušnje iz preteklosti pa navade. Pa sem zaradi teh slabih izkušenj v bistvu ustvaril slabo navado, pri tem, na tem področju sem potem pa dejansko pa tudi pri določenih trenerjev, ki bi me razumeli do te stopnje, kot sam rekel, pa nisem jaz upal več tega povedati, ko sem imel v glavi, aha, če en tak, so vsi taki, recimo, ne. Takrat ne razmišljaš tako dobro kot odrasel, pa delaš nekako nagonsko, nekako čisto, koliko misliš, da je prav in sem najbrž večkrat tudi sam naredil napako pri tem, da nisem, mislim, itak si na koncu sam odgovoren za sebe. Sam ja, pri teh letih je pa dobro imeti nekega mentorja, ki ti stoji ob strani, ki ti svetuje, ki te nekako zna podpreti tudi v takih slabih momentih, kot je poškodba. Zdaj, tisti je bilo deljeno, eni treneri so zelo slabo to počeli, eni pa pač boljši.
Da, ja. Probaš zdaj uravnotežiti malo z svojim sedanjim delom, v bistvu to, kar je tebi mogoče manjkalo v karieri. Ampak bomo še prišli do tega. Ti še, nisi iz nogometa si šel še pol v druge športe, ne? Naprej. Uh-huh. Si bil še kaj v MMA-ju? Ali... V borilnih veščinah, ja, v bistvu v mešanih borilnih veščinah. Največ sem se ukvarjal z rokoborbo, z brazilskim žužicujem, z pač stand-up tehnikami, se pravi stoječo borbo, ne vem, boks, kickboks, tajski boks, kjer pač pri MMA-ju imaš neko kompletno zadevo, kjer moraš obladati vse segmente, tako na tleh, tako rokoborbo, judo in tudi pač tehnike, kjer je udarjanje, kjer je umikanje, se pravi, ali boks, kickboks. Tako da, ja, tam je pa se nadaljevala pot, ker sem ugotovil, da nekako pač itak gibanje me je spremljalo že celo življenje, rad bi ohranil gibanje, pri nogometu nisem več videl nekega smisla zaradi poškodb, mi je tudi nekako motivacija padla, v bistvu preden sem šel še na MMA, sem se pa še s fitnessem nekako ukvarjal, pa s crossfitom, ker so me odvedno zanimale fizične priprave in pa ta del gibanja, treniranja, tako da me pa iz tam vodila pot v MMA, se pravi v mešane borilne veščine, ker se gre nekako tudi skupaj. Zdaj, ker sem spremenil gibalne vzorce, ker je nogomet spet drugačen kot borilni šport, se je tudi bolečina nekaj časa omaknila in poškodbe so se nekako omilile, rečmo, ali pa skrile. Sem pa, ko sem tudi tam nekaj časa bil, dlje časa v tudi tekmovanjih in v resnem treningu, se pravi, čim sem se izpostavil bolj močnim treningom, bolj nekak resnim zadevam, tekmovanju, se mi pa tudi na tem področju poškodbe pa bolečine vrnile nazaj. In pol si v bistvu kaj iz te frustracije začel iskati pa verjetno načine oziroma vzroke za tem, ali kak te pot pol peljala v bistvu do tu, kjer si zdaj. V bistvu ti si sebe definiraš kot učitelja gibanja, ne? Da to povem kot prvo. Ja. Ja, učitelj gibanja pa v bistvu manualno gibalni, ukvarjam se z manualno gibalno terapijo pa z učenjem gibanja. Sem pa tudi učitelj AEQ metode, no, pa AEQ dihanja, kjer je zelo velik in nekako integriran v svoje delo. Mm. Tako da ja, v bistvu poškodbe pa bolečine in vsa ta nezadovoljstva, kar prenesel za sabo, so me nekako vodila pol v nadaljevanje svoje življenjske poti, v raziskovanje določenih metod. Ki bi mi lahko odgovorile na ta vprašanja, ker sem si jih sam začel postavljati. Se pravi, zakaj se to glih meni dogaja, zakaj me telo ustavlja pri tem, kar bi jaz rad pač počel, kjer bi rad uspel, ne vem, in podobno. In pol ja, pa sem pa iskal različne metode. Začelo se to vse skupaj pri študiranju joge, pri študiranju kitajske tradicionalne medicine, tujna masaže, klasične masaže, FRC sistema, se pravi Functional Range Conditioning v angleščini od dr. Andrew Spine, pa pol naprej do AEQ metode, AEQ dihanja. Tako da ja, pa nekako dobivaš različne odgovore od različnih mentorjev, ki ti pomagajo vedno bolj razumeti problem, kaj je bil nastanek, kaj je bil vzrok samega problema in kaj so posledice tega problema. Ne? Se ti si v bistvu, kakor vem, tudi že kot mlad v bistvu spoznaval na nek način te pristope, tako si rekel, tvoj oče je bil fizioterapeut, ne? Tako da ti je nekot blizu in v krvi, verjetno si že tudi njega, ki je opazoval med delom, pa a si ti sebe videl prej kot v vlogi športnika profesionalnega, ko si bil mlajši, ali si se že videl mogoče tudi na kakih drugih področjih, pa da je pol enostavno te speljalo v ta posel? Ja, mislim, da sem bil kar fajn motiviran, da bi bil profesionalni športnik takrat, ko se spomnim, sem res tudi v bistvu šolo nisem hodil več redno, sploh v srednjo šolo sem po izpitih začel potem delati v eni fazi, tako da sem se res popolnoma posvetil športu dejansko in sem si želel, dejansko sem si želel biti uspet, sploh v nogometu, sem ja, nekak telo ni pustil, oziroma so bile neke skrite stvari, katere so mi onemogočale, da bi sploh prišel do tega.
Kot sem omenil, ja, očeta sem imel, ki se je pa cel življenje že ukvarjal s tem, sicer z alternativno medicino, čeprav je študiral klasično, se pravi medicino in tisto višjo fizioterapijo, se potem ni s tem to ukvarjal, ampak je bolj, ga je bolj začela zanimati bioenergetika, masaže, kiropraktika, bolj alternativna veja zdravljenja. Je bil pa tudi sicer, je bil v bistvu čisto zanimivost, je bil, on je bil terapeut Union Olimpije, košarkaškega kluba, v bistvu, ko je bil še zmagal Sagad in Marko Milić, tista zlata generacija v bistvu košarkaška. Z Vičićem sodeloval kot športnim psihologom. Smo imeli... to tega ne vem, možno, tega pa ne poznam, ampak ja, čisto. In pa mogoče je tudi tisto, v bistvu, ko sem končal, v bistvu, ko se mi je nekako podrla iluzija, rečemo, da bom... profesionalni športnik, ker mi je pač nekak telo ustavil, je bila pa druga možnost ta, da nekak se začnem ukvarjati z alternativno medicino, ker sem imel tudi to možnost zaradi očeta. On je imel takrat svoj studio, svoj salon v BTC-ju, v Millenniumu. In pa sem jaz tudi usporedno začel delati določene maserske tečaje, pa izobraževanje za maserja. In pa sem imel takoj možnost tudi v praksi že zelo zgodaj začeti. Ne vem, pa 18-19 letih sem že vmes maseril, rečemo, da sem služil svoj denar. Poleg tega, da sem nogomet igral, ker takrat z nogometom enostavno nisem mogel zaslužiti. No, še dondons najbrž ne more vsak pred 19-20 živeti samo od nogometa. Tako da je bila moja ta, pač moja druga zadeva je bila vedno to, se pravi, alternativna medicina. Tudi smo je vedno zanimali. Hkrati me pa tudi zaradi svojih bolečin pa poškodb to še vedno še bolj motiviralo, da bi se s tem še bolj ukvarjal, ker pač enostavno šport zgleda ni bila več opcija, ni bil več ta motiv, potem je šlo pa v tisto smer. Lahko jaz tam tu samo vprašam, glede na to, da si imel očeta iz neke medicinske stroke, fizioterapije, vedko, koliko je pa on ti svetoval v tem obdobju, kaj počet? Zagotovo sta imela neko diskusijo. Sprašujem iz vidika tudi, ne, kako to en pubertetnik doživlja. Ne? Razumem, ja. Ja, ne prav dober, rečem. Težko poslušati. Potter je rekel, posluš me, umir se, naredi stretching, da se hidreri, pazi, kaj razmišljaš, ti pa da je stari, pusti me primere, sam da treniram. Na ta način, čeprav rečemo, da pri nam je tako, če gremo čisto osebno, zadevo, ga niti ni bilo kaj preveč doma, tako da bi sploh lahko svetoval, je bil ful zaposlen, tako da ni veliko sodeloval, rečemo, v moji vzgoji ali pa v tem, da bi lahko dal kakšno nasvete, sem najbrž to, če bi mi ga takrat v teh letih ne poslušal, no, to se strinjam, takrat si čist svoje glav. Tako da ja, v bistvu sem bil nekako vse visel na men, no. V tistem obdobju, čeprav mi je itak pomagal, ker je se s tem ukvarjal, pa mi je probil z masažami, z kiropraktiko, z določenimi stvarmi pomagati, takrat sem na meni ni deloval. Očitno svojmu najtežji nekako nudi. Tudi ta intim prostor, kjer maseri ali pa fizioterapeuti zelo veliko izlečejo od igralcev takrat, ko so na mizi. Ne? Prvama ni šlo čez. Ni šlo. Ja. Očitno se tudi ne da, no, vse pol, ko sem tako malo raziskoval, težko pomaga, dejansko svojmu najtežji. Imaš neko blokado, nek zid, ali podzavestno in blokiraš to, da bi ti lahko dejansko prišlo do tega, da bi ti pomagal. Ne? Tako da tist ni šlo čez. Sem pa potem dobival pa druge mentorje, bolj iz Ozuni, kjer pač drugega lažje poslušaš, pa lažje pustiš, da ti pride do živega, rečemo, kakor tvoji bližnji. Vsaj taka je bila moja izkušnja. No. Tako da sem pa z določenimi drugimi mentorji uspel dejansko si razložiti probleme, ko sem jih, zaradi katere sem pač imel ta kronična stanja, pa ponavljajoče se poškodbe. Sem jih pa uspešno sceniral. No. Ok, sem mogoče bi zdaj tukaj se malo dotaknali, ravno ko si dal istočnico. V bistvu, tako si rekel, ti si bil nekdo, ki je želel postati profesionalni športnik, pa večkrat rečeš, ustavilo me je telo ali pa telo mi ni dovolilo. A ne? Zdaj se pa tudi sam v bistvu ukvarjaš z reševanjem
oziroma pomaganju, pomoči ljudem, ki imajo podobne težave, se soočajo s podobnimi težavami, s katerimi si se ti. Na kak način ti danes gledaš na določene poškodbe ali pa kronična stanja, ponavljajoča se stanja, na stvari, ki si jih sam doživljal, pa jih zdaj vidiš pri drugih ljudeh, ali pri športnikih, ali pa normalno pri splošni populaciji, ker z obojim se ukvarjaš. In kaj je recimo v srži tvojega učenja, kar se tega tiče? Zdaj razumem, zdaj eno je akutna bolečina, kjer znaš točno s prstom pokazati, zakaj te nekaj boli. Rečemo si, včeraj na treningu nekdo zvil gležen, pa pride k tem z bolečim gležnom, pa točno veš, kje je problem. Pa zakaj ga gležen boli, ali pa je, ne vem, padel z kolesa na desen bok, pa ga bok boli, ne vem, en teden nazaj, pa čut bolečino v desnem boku, tisti je jasno, zakaj je tam bolečina in pol tiste bolečine se pol tudi malo drugače sanira, oziroma se postopek do teh bolečin je malo drugačen, kot do kroničnih bolečin ali pa tudi bolezni. Tako da moje področje, ker je bilo, pri meni je bilo bolj kronično, ker je bilo ponavljujoče se in je trajalo daljše obdobje in pol, rečemo, ker me je leva prepona bolela 2 let zapored konstantno, pa sem moral na klofene jaz, da me ne boli, ti spol ni več realno, da te po, ne vem, ok, če si 2 let nazaj mal na trgu, pa te takrat bolel 2 meseca, je pol takrat razumeš, zakaj je to tako, sem če te po 2-3 letih še zmer prepona boli, pa te pol še križ začne bolet, pa ne vem, prsni del hrbtenice, takrat pa več ne mor s prstom pokazati, da je bil to tisti gib takrat na treningu ali pa da zato, ker sem, ne vem, narobe ali pa preveč močno za šprintu ali pa se nisem dobro ogrel, pa je to takrat bilo realno boleče, danes pa pač več ni. Zdaj, zato je tudi moje raziskovanje šlo predvsem v to, kako raziskati pač kronična stanja, zakaj pride do kroničnih ponovljujočih se zadev ali pa dolgotrajne bolečine, ki je noben živ bog ne zna rešiti, niti kiropraktik, niti bioenergetik, niti zdravnik, se pravi, noben v mojih izkušnjah mi ni znal dejansko tako pomagati. Zdaj, potem sem se v bistvu največ odgovorov za ta stanja mi je dalo v bistvu AIKU metoda, pa AIKU dihanje s pomočjo v bistvu mentorja Aleša Ernsta, ki še danes sodeluje, tudi ker se izobražujem pri njemu za učitelja. Tako da pri njemu sem dobil največ odgovorov, no, in pa me tudi tam začel zanimati vedno bolj globje znanje na tem področju. No. Zdaj, za kronična stanja je ponovad, oziroma skoraj vedno problem v senzorično-motorični amneziji, se pravi, temu se reče zguba spomina nad telesom, se pravi, takrat, ker je v bistvu razdeljena 2 dela, senzorični sistem pa motorični sistem. Senzorični sistem pomeni, da koliko občutkov, koliko dražljajo iz telesa znaš sprijeti v zavest in koliko čutiš tanga sebe, koliko opaziš, koliko znaš podatke iz telesa dejansko zaznati v zavesti. Potem je pa motorični ukaz, ki pride v zavesti nazaj v mišico, torej v telo, zaradi katerega se zgodi gibanje. Zdaj, tisto senzorično-motorični sistem deluje vzajemno, se pravi, vedno je povratna zanka. In zdaj, če nastane amnezija, potem to pomeni, da je izguba spomina nad določenim delom telesa ali pa nad določenimi gibi, zaradi katerega potem osebo neko področje na telesu boli. In zdaj, lahko čisto en primer dam, recimo, če sem si jaz natrgal levo prepono zaradi neke poškodbe, je takrat bila akutna bolečina, katero nisem pol dosti kvalitetno pozdravil takrat, ampak sem prehiter hotel iti naprej v trening in ker sem šel prehiter v trening, sem moral ustvariti amnezijo na tem delu. Se pravi, sem omrtvičil, se pravi, telo omrtvič ta predel na ta način, da imaš manj občutka za ta del telesa ali pa popačeš gibanje in začneš manj obremenjevati levo nogo, ampak začneš bolj obremenjevati desno nogo pri gibanju, zato da zmanjšaš občutek za bolečino leve noge. Potem, ko to konstantno ponavljaš, ti v bistvu... To je nezavedno, vse normalno, ne? Ja, to je čisto na nezavednem nivoju. In zdaj, če ti ponavljaš gibanje neučinkovito, tako da se bolj zanašaš na desno stran telesa, potem je jasno, da te bo s časoma začel bolet, recimo, desen kolk, da te bo začel križ bolet, da te bo začela desna rama bolet, recimo, ker začneš nepravilno izvajati v bistvu gibalne vzorce v telesu. In... Zdaj, jaz
recimo kot oseba se takrat nisem zavedel tega, da jaz to počnem narobe ali pa da več teže dajem na desno nogo, kot na levo zaradi tiste poškodbe, da bolj obremenjujem desno ramo, bolj po levo. Zavedel sem se pa, da me vedno bolj boli križ, desni bok, desna rama, ne vem, karkoli v telesu. Tist se zavedam, tistega ostalega dela se pa ne zavedam, da konstantno pri gibanju nekako narobe ali pa neučinkovito obremenjujem svoje telo. Zdaj, kako to odpraviti, je, da se spet zavestno povežeš s svojim telesom in da ugotoviš na nek način, kjere gibe ali pa kjere dele telesa čutiš manj, kjere bolj in potem tiste dele telesa, ko manj čutiš in manj nadziraš pri gibanju, tistim delom telesa daš več pozornosti in se z njimi potem začneš več ukvarjati, da jih spraviš nazaj v optimalno stanje, v optimalno delovanje. Se lahko tu je sam malo vključim zraven. Meni je bilo fascinantno v knjigi Movement, ne, od Gray Cooka, ne vem, koliko poznaš, Nace, vem, da pozna, je ravno zanimiv en podatek noter, da so delali raziskavo, kar zdiče motoričnih programov, da to, kar si ti rekel, ne, zvid gležen, in po 3 tednih so merili na diagonalni strani, se pravi, gluteus, kakšen je čas reakcije bil prej in potem. Ne. In so ugotovili, da potem, ko je nekdo že saniral poškodbo gležna, je na gluteusu v motoričnem programu 2/10 zamujal program v krčenju, se pravi v tej verigi, ki bi morala biti, in koliko je pomembno, da se ti programi potem tudi resetirajo. Zdaj, če to jaz razumem, o tem zdaj ti govoriš. Ne? Točno tem, to, točno to. Ja. In zdaj, če se oseba, ki je bila poškodovana in kjer se mu to podzavestno zgodi, da začne bolj obremenjevati druge mišične skupine in se on tega ne zaveda in ne sanira poškodbo tako temeljito do konca, je zelo velika verjetnost, da bo skozi čas razvil poškodbo ali pa kronično bolečino na nekem drugem delu telesa, na tistim, kjer zdaj bolj obremenjuje telo zaradi te poškodbe iz preteklosti. Ja, ker če se program ne bo obnovil, ne, potem ali se bo obnovila ta poškodba ali boš pa poškodoval nekaj novega, ne? Tako, se strinjam, popolnoma. Nace, reč. Ne, v redu je. Skočil sem ti v besedo, Nace. Ne, vse je okej. Okay. Ne, hotel sem reči prej, da zdaj mogoče nek klasičen ali pa recimo kineziološki pristop k reševanju nekega takega problema bi bilo normalno jačanje oziroma krepitev mišic, ki so ocenjene v, recimo skozi neke teste ali pa neki za šipkejše, pa hkrati recimo sproščanje, raztezanje mišic na nasprotni strani telesa. Zdaj, tu je vsejen mal drugačen pristop, ko ga ti izvajaš, ne, če malo v tem poveš. Res je. V bistvu meni je bolj pomembno to, da ker zaradi pač poškodbe se telo obrambno stisne, se zakrči in te zavaruje pred bolečino, kar je dobro od začetka. Sem ponovadi tako, da tudi, ko se na nek način bolečina že pozdravi ali pa ko se tisto tkivo, ko je bilo poškodovano, zaceli, se tiste obrambni mehanizmi določene mišične skupine pa lahko stanejo še zmeri zakrčene v tem določenem delu telesa. In zdaj, če se s tistim delom telesa ne ukvarja tako, da se sprosti tista obrambna reakcija, tista kronična zakrčenost, spet pride do tega, kar smo se prej pogovarjali, da oseba razvije pol napačne vzorce in da to stane ponovne poškodbe kasneje. Tako da pri IQ metodi ali pa pri IQ dihanju recimo ne gre v to, da ko ima oseba neko kronično stanje, ne gre v to, da ga učiš raztezati ali pa jačati, ampak ga učiš sproščati kronično zategnjene mišice, ki so nastale ob poškodbi, zaradi katerega ima pol oseba še naprej bolečino ali pa poškodbo v življenju. Ne. Tako da v tem je razlika med tistimi klasičnimi pristopi pa med tem. Predvsem v tem, da kar je tudi moje mišljenje, je to, da z raztezanjem v bistvu ne dosežeš trajne sprostitve, trajne spremembe pri vzorcu, ampak dejansko, pač, če gledamo mišico, se vedno v eno stran krajša, v drugo stran daljša. Se pravi, nekje se napne, na drugi strani se sprosti.
če gledamo agonista in antagonista. Zdaj, če ti delaš vajo za stabilizacijo, to pomeni, ali pa za krepiti neko mišico na način stabilizacije, pomeni, da jo samo stisneš in jo krčeš in jo držiš in greš samo v eno smer. Če pa jo raztezaš, jo pa samo raztegneš in jo držiš v drugi smeri, raztegnjeno, odprto in delaš pač samo na enosmernem gibanju. Zdaj, kaj pa mišica dela, ko je najbolj učinkovita, je pa da pulzira med kontrakcijo pa med ekspanzijo. Zdaj, vsaka somatska vaja oziroma AEQ dihalna vaja zahteva pa pendikulacijo določene mišične skupine, kar pomeni, da gre in v kontrakcijo in v ekspanzijo, torej in v krajšanje in v daljšanje. Se pravi, po tretjem Newtonovem zakonu deluje zakon vzajemnega učinka. Ko se na eni strani nekaj napne, se mora na drugi nekaj sprostiti. In v bistvu usklajuješ koordinacijo agonista in antagonista, da se krajšanje in daljšanje mišic dogaja vse bolj učinkovito. Ker kar poškodba naredi ali pa bolečina je, da pa to popač, da učinkovitost agonista in antagonista zmanjša in potem, če je nekje bila poškodba, je ena mišica skos v krču, druga je pa potem preveč raztegnjena in potem tista gugalenca med napenjanjem in sproščanjem ne deluje optimalno. In če ne deluje optimalno, je neučinkovito, če je neučinkovito, vodi v težave. Zdaj mi že govorimo o AEQ metodi, ne? Nam lahko zdaj predstaviš, kaj je to, ne vem, da si lažje. Zdaj smo mi takoj šli iz poškodb v neko reševanje, ne vem, pa kako deluje telo, ampak kaj je v osnovi, kaj je ta metoda? V bistvu AEQ metoda je metoda, ki se ukvarja s tem, z kroničnimi stanji, se pravi s kroničnimi bolečinami, z boleznimi, s težavami pri performansu, se pravi, da nekdo trenira ogroman sem, nikakor pa ne more napredovati, skozi ga nekaj ustavlja pri tem, da bi napredoval, ali ga skozi ustavljajo poškodbe, ali je skozi v neki kronični bolečini, se pravi, s tem se AEQ metoda ukvarja, v bistvu s kroničnimi stanji. In pa s težavami, ki jih drugi ne znajo rešiti na nek način. In metoda generalno temelji na nekih gibanjih ali pa gibalnih vzorcih ali na čem drugem? Ali je na več delov razdeljena? Pravi, ko metodi je tako, da temelji na senzorično-motoričnem sistemu in potem se metoda ukvarja s tem, ki je amnezija pri človeku, s katerim delamo, se pravi. Gre pa v specifične telesne reflekse, ki so skoraj vedno problem, če se oseba sooča z neko kronično težavo. Zdaj poznamo 4 različne telesne reflekse. En je refleks rdeče luči oziroma refleks bega. Tisti ljudje, ko imajo refleks rdeče luči ali pa refleks bega, imajo kronično zakrčene sprednje mišice trupa oziroma celega telesa, kar pomeni, rečemo, sprednji del vratu, prsne mišice, trebušne mišice, mišice medeničnega dna. Potem drugi refleks je refleks boja ali pa refleks akcije. Tisti, ko imajo probleme s tem refleksom, imajo kronično težavo s hrbtno linijo telesa, ki je kronično zakrčena, se pravi, rečemo, mečne mišice, zadnje stegenske, ritne mišice, hrbtne mišice, lopatične mišice, tisti bo imeli tudi povečano lordozo, se pravi tisti, ko so v refleksu akcije, tisti, ko so pa v refleksu rdeče luči, refleks bega, bo imeli pa kifozno držo, zaprto držo naprej. Potem tretji refleks je rečemo refleks travme ali pa poškodbe, tisti, ko so doživeli določeno poškodbo ali pa travmatično izkušnjo, bojo vedno imeli lateralne mišice, bočne mišice trupa v neravnovesju, tako da bo ena stran bolj zakrčena kot druga. Govorimo, rečemo, od pazduhe pa dol do medenice, ta bočna linija trupa je potem na eni strani bolj zakrčena kot na drugi in oseba pol visi v levo ali pa v desno in je jasno vidna nesimetrija na tem področju. Četrt refleks je pa refleks zamrznitve. V tem primeru v refleksu zamrznitve je pa pol vedno sta dva ali več refleksov hkrati aktivna, rečemo, ali prva dva ali pa vsi trije. In v bistvu se potem s temi refleksi največ ukvarjamo pri tej metodi in probamo v bistvu učitelj z opazovanjem stranke, proba pa tudi s pogovorom, proba nekako oceniti, v katerem refleksu se ta oseba nahaja
kje ima napetost mišic previsoko, kje ima pa prenisko, in potem se postopoma vodi in razlaga v bistvu v tem primeru stranki oziroma učencu na njemu razumljiv način, zakaj je prišel v to stanje, v katerem je, in kako se ga postopoma odpravi. Zdaj, za odpravo pa uporabljamo recimo in komunikacijo, pogovor, torej da oseba razume, zakaj sploh je v takšnem stanju. Potem so pa zelo pomemben del so pa vaje, dihalne vaje pri ajku dihanju, pa klasične ajku vaje, somatski gibi pri klasični ajku metodi. In potem skozi srečanja mu vedno več teorije poveš, vedno bolj razložiš, zakaj ima določeno mišično skupino tako zakrčeno. Tudi oseba tebe sprašuje, ker ga vedno bolj zanima, ker skozi vaje tudi več ve o sebi in tudi ima bolj avtomatično tudi več vprašanj. In ga pol skozi srečanja in skozi pogovor in skozi vaje vodeš do tega, da sam odpravi kronično stanje pri sebi. Tako da to. Dobro. Igor, zadovoljim. Nace, už ti ali bom jaz? Jaz imam milijon vprašanj. Ne? Ja, verjamem. Vse tek veš, da jaz tek nikoli ne neham strašovati. Ne? Izvoli, da. Igor. Želel sem vprašati, na kakšen način se anamneza dela, skozi neke motorično testiranje ali gibalno testiranje ali skozi samo pogovor ali imate neke psihološke teste ali na kak način funkcionira anamneza? V bistvu tako, itak osebo vidiš, pa se z njo pogovarjaš, ne vem, 10, 20, 30 minut, pa jo vodiš v, ne vem, 5 različnih gibov, ti je takoj teb iz te perspektive jasno, kje ima ta oseba, ki je pre teb težavo oziroma problem. Sem potem moš pa nje voditi to osebo v to, da ona začuti, da gre težje recimo v levo se nagne, ko v desno, da gre težje v predklon, ko kar v zaklon, ali pa da gre težje v zaklon, ko kar v predklon, ker zdaj, dokar ona tega ne začuti, to meni nič ne pomaga, če jaz to vse vem. Zdaj, jaz imam tak pristop, se v bistvu vsak AEK učitelj ima tudi določeno različna predznanja in pol tista predznanja pol uporabljamo tudi vsak posamezno v tem pristopu in recimo jaz se več osredotočam na gibalne komponente pa na gibanje, ker sem tudi gibalni mentor pa manualno gibalni terapeut, apliciram tudi to znanje v učenje AEK metode pa AEK dihanja. Potem je pri meni tak pristop, če grem čisto v lastno delo, je, da v bistvu ga prvo vodim skozi 5 ali pa 6 različnih gibalnih vzorcev, tako da jaz vidim, kako se on giba v vse te reflekse, v mišične reflekse, ki potujejo po fascijah, pač po vezivnih tkivih, ki povezujejo določeno mišično skupino. In potem jaz znam ocent, ki ima ta oseba težavo, potem pa še njega sprašujem, da mi še on pove, a je začutil, da se lažje nagne v levo kot v desno, da gre lažje v zaklon pa v predklon, da še ona, ta oseba, s katero sodelujem, ozavesti ta problem, ko ga ima. Potem ga pa prosim, da se uleže na mizo, na mizi ga vodim skozi telesni zemljevid, se pravi skozi opazovanje telesa, da zna še na mizi določiti, v kakšnem stanju je, kako leži, kako čuti eno ramo, kako drugo ramo, kako en bok, kako drug bok, in ga vodim skozi opazovanje v bistvu svojega telesa. Potem, ko dovolj dober čuti sebe in že sam nekak zazna, kje ima neko gibalno omejitev, ga pa jaz skozi manualne tehnike, skozi ročne tehnike, v bistvu mu pomagam pri sprostitvi te mišične skupine, s katero ima največ problemov. Se pravi, vedno se lotimo tistega, kar je najbolj nujno, tam, ker ima največ težav. In tako, pri meni so manualne tehnike pa vedno povezane z gibanjem. Jaz nikoli ne izvajam manualnih tehnik tako, da on počiva pa razmišlja o Havajih ali pa o plaži ali pa tem, kaj bo jutri delal. Ampak je pri vsaki manualni tehniki recimo napne zadnjo stegensko mišico in jo potem sprošča, jaz jo pa z dotikom še dodatno sprostim. In s tem oseba dela na senzorični komponenti in tudi na motorični komponenti, ker ona sodeluje z mojim dotikom. In potem postopoma, rečemo, vodam skozi celotno linijo, tisto, katero želiva sprostiti, na kateri želiva delati prvo z manualnimi in gibalnimi tehnikami. In ko končava z to
Se pravi, s to vrsto terapije, potem pa osebo še naučim določeno dihalno ali pa gibalno vajo, katero pa pošljem v PDF obliki na mail, da lahko oseba sama nadgrajuje pa integrira tisto spremembo iz terapije tudi doma. In pa vsako srečanje v bistvu nadgradi prejšnjega. In se tudi kompleksnost vaj, pa kompleksnost v bistvu dihalnih in gibalnih vaj iz srečanja v srečanje povečuje. Dokler ne usvoji vse te osnovne gibalne vzorce, katere bi jih jaz rad naučil na tak način. Ključno v bistvu pri tem pristopu je to, kar si prej rekel, da ti poskušaš človeku pomaga, da on sam prepozna stvari, ne da mu ti samo zmečeš na mizo, pa on posluša, pa gre domov, pa še ti ga malo pomasiraš, pa gre domov, ampak da dejansko človek se nekaj nauči, nekaj odnese in lahko nekaj spremeni s tem novim zavedanjem. In tu je v bistvu, kakor jaz dojemam to, zaradi tega toliko učinkovit ta pristop. Ker potem po nekih srečanjih, ko učenec nabere nekaj znanja, ni več odvisen od tebe in od tvojega znanja, ampak lahko sam integrira to in raziskuje pri sebi. Se strinjam popolnoma s tabo. Vedno je prva točka je zavedanje. Brez zavedanja ne more priti do dolgoročne spremembe. Zdaj, če bi se oseba ulegla na mizo in bi ga jaz samo z manualno terapijo uredil, pa bi on bil potem tisti dan v redu, bi on šel domov ali pa na trening, pa bi ponavljal enake vzorce, ki so ga pripeljale v to stanje. In pa bi spet prišel čez 2 meseca k men, pa bi ga jaz manualno zrihtil, pa bi spet čez 2 meseca hodil k men. Sam problem bi bil vedno večji, ker bi vzorc bil vedno slabši. In moj interes je pa ta, da osebo poleg manualnih tehnik, in ki so itak tudi dinamične, niso pasivne, ga učim spreminjati senzorično-motorične povezave in izboljševati gibalni vzorc, da rešuje problem pri vzroku, da spremeni neučinkovite vzorce v učinkovite in potem prepreč, da bi v prihodnje sploh prišlo do težav, sploh enakih težav. Pa tist, kar si prej govoril, zdaj že govoril si o 4 stanjih, ne? Se pravi beg, borba, šok, pa zakrčenost. Ne? Zamrznitev. Zamrznitev, ja. Ampak zdaj, če izhajam, to niso stanja, ki bi mi izhajali iz tega, nekaj sem počel fizično in sem se poškodoval. To so zdaj psihološka stanja, če jaz prav razumem, ki bojo, ali pa način razmišljanja nas bo pripeljal do nečesa drugega. Ali kaj. A lahko pol to rečemo, da izhajamo iz načina, kako jaz razmišljam, lahko tudi povzročim. Se pravi, ne skladje ali pa ne ravnovesje ali neko harmonijo v našem telesu. Se strinjam, lahko tudi opišem vsazga od refleksa, da bo mogoče tudi poslušalcem bolj jasno iz te perspektive, ker dejansko vsak refleks ima čustveno komponento, miselno komponento pa gibalno komponento. In vsak refleks ima pač 3 resnice, s temu rečem. In zdaj, če greva recimo v refleks boja, ker recimo tudi naš avtonomni živčni sistem se odziva v boj, beg ali pa zamrznitev. Se pravi, ima 3 delovanja ali je pa parasimpatično pa je sproščeno stanje. Zdaj, če gremo v refleks boja ali pa akcije, pri takih ljudeh boš videl, da imajo kronično napete in zakrčene hrbtne mišice in bojo imeli povečano lordozo, kar pomeni, da prekomerno uporabljajo hrbtne mišice pri gibanju. In je tist predel telesa pol preobremenjen. Zdaj, taka oseba bo razmišljala prepogosto v prihodnost, skozi bo imela glavo že na cilju, tam, kamar hoče priti, zelo redko bo se lahko skoncentrirala na tist, kar počne v sedanjosti, ampak bo že 3 korake konstantno pred sabo na ta način. Recimo lahko ta refleks deluje, skozi bo oseba bo imela skozi nek čebelnjak v glavi, skozi se ji bo mudilo, skozi bo živčna, nestrpna, anksiozna v tem kontekstu. Čustvo je pa prisotno kot jeza, ker jeza je ta boj, refleks je že sam refleks boja, ti pove, da se hočeš boriti z nečem, kar že sama beseda pove, da je v zadju jeza pri tej osebi prisotno. Se pravi, to so konfliktne osebe, ponovat, ali kaj? Tako je, ja. Tiste, ko je rdeča luč, konstantno na gaz pritiska,
in slišiš mašino, kako dela, ker ne more pač biti dve minute na rdeči luči sproščena, recimo. Rečemo. Ok, v kjeri vlogi si ti bil, ker si imel toliko poškod, ko si bil mlajši? Kjera luce je te prižigala? Zelena, prepogosto, pa prevečkrat. Tako da ja. Tisti imajo tudi velike probleme s hernijami, z išijasom, s kroničnimi tenzijskimi glavoboli, z bolečinami v ramenih, lopaticah. Niso pa ti refleksi čisti vedno, ne? To je doskrat tudi kombinacija v bistvu različnih vplivov, ker smo kompleksna bitja. Ja, odvisno verjetno tudi v kateri vlogi se si, ne? Ker mi vsi igramo različne vloge v življenju, ne? Vsekakor, ja. Ni tak, absolutno, je tudi, ampak je pa vedno tudi ta komponentna. Sem zdaj različno se pa, vsaka oseba ima nek refleks bolj dominanten od ostalih. Vsi jih vse uporabljamo. Vsi rečemo, kdaj zamrznemo, pa smo v frizu, vsi smo v begu in se kdaj ustrašimo, trznemo ali se zapremo vase, vsi smo pa tudi kdaj v boju. Sam jaz govorim v kroničnem stanju, se pravi, da je nekdo dominantno, kronično, v nekem specifičnem refleksu prepogostokrat. Tisti je pol vidno. Zdaj, če ima človek, ki ni v nekem stresu ali pa ni na nekem treningu, fajn usločen hrbet in vidiš, da ima zelo veliko lordozo in da ima povečano krivuljo v hrbtu, takrat, ko je ne bi rabo imeti, tukaj govorimo v kroničnem stanju, v kronično zakrčenih mišicah, v neprilagodljivem sistemu. Zdaj, če oseba pride k meni na terapijo, in ni prišla zdaj se nekam boriti, ali pa ni prišla nekam na nek performance, na nek nastop, ali pa na nek pomemben sestanek, ampak je prišla enostavno se kle pogovoriti o težavah in ko jo gledaš, ima pa ful velik lok, ali pa zelo velik lok v hrbtu, pomeni, da ima kronično zakrčeno mišico, kronično zakrčene mišice v hrbtu in da ima podzavestno aktiviran refleks boja. In v tem. Karim, mogoče to kaka stara stranka, ko si kaj škode naredil, pa se pride sfajtati s tabo, tako da moraš vedno biti pazljiv, lej. Okay. Drugi refleks, če gremo naprej, je refleks bega. Tiste mišice, tisti ljudje imajo kronično zakrčene prsne mišice, trebušne mišice in prepogosto potem uporabljajo to mišično skupino pri gibanju, je ta stran preobremenjena. Pri njih bo vidna kifozna drža, zaprta drža. Misli pri teh ljudeh bojo pogosto v preteklosti in bojo zataknjene v preteklosti. Težko bojo videli, v bistvu bojo zataknjeni v nekem problemu in bojo težko videli ven iz tega stanja rešitev ali pa pri neki lepega v prihodnosti. Pri takih ljudeh je pa čustvo strah. So skozi v nekem podzavestnem strahu, ki jih blokira, da bi se premikali naprej v življenju, ampak konstantno stajajo ujeti v nekem začaranem krogu, v nekem problemu. Rečemo, tisti je drug refleks, pa imaš pa tretji refleks, je refleks poškodbe ali pa refleks travme. To je pa pri ljudje, ki so dejansko, ne vem, ali si izvil gležen, pa so pol težišče iz leve noge priselili na desno nogo in pol smo se prej pogovarjali, da je oseba, kljub temu, da je lev gležen več ne boli, konstantno visi na desni nogi in desno nogo bolj obremenjuje, kljub temu, da je lahko od poškodbe minil že par let. Daj. Bolj taka oseba, ki pride k meni v ordinacijo oziroma v studio, vidiš, da v bistvu visi na desnem boku na desni nogi in se izogiba levi nogi, noče stopati na levo nogo in taki vidiš, da tam na levi, mislim, da je prisoten refleks travme, poškodbe, da ga je treba ugotoviti, zakaj je to temu tako. Četrti refleks je pa zamrznitev. Tisti je pa, ko v bistvu oseba pride do izgorelosti, do recimo, čist kot primer, je depresija ali pa izgorelost je stanje zamrznitve. In tam so v bistvu vsi, ko imajo taka močna kronična stanja, kot je rečemo fibromialgija, hernija, astma, alergije in podobno, išijas, tisti so pa v refleksu zamrznitve, se pravi, imajo deregulirano delovanje avtonomnega živčnega sistema, torej, da ne deluje optimalno boj, beg ali pa parasimpatično, ampak so konstantno zataknjeni v dereguliranem delovanju, kar pomeni, da imajo konstantno in boj in beg aktiviran v sebi, oboje hkrati. In te so pol zategnjeni tako v sprednji liniji, tako v zadnji liniji in včasih tudi v bočni liniji. So čisto ujeti
v, s temu rečemo, kletko, v, v nek oklep kronične zategnjenosti mišic. Tak, se, pravi, se pravi, ti so iz zadnje ledene dobe, polven, ali kaj? Sem se še utalil. Rečemo, če gledamo iz, iz, moje, iz mojega konteksta, je do mojem stanju je prišlo že tako daleč, da sem bil zamrznjen in se je potem začela razvijati hernija, pa, pa skolioza, pa podobna stanja. In tist ni lušno. Zdaj, moraš, potem mislim, moraš. Potem je potrebno sprostiti vsa tri refleksa, da prideš do tega, da osvobodiš telo, da je lahko spet mehko, prilagodljivo, spontano, živahno in brez nekih omejitev, brez bolečin. Ok. Zdaj, se, zdaj smo v bistvu govorili o simpatičnih stanjih, oziroma stanjih simpatične aktivacije živčnega sistema. Se mi zdi, da ena stvar, ki manjka mogoče v nekem športu po večini, sploh mogoče recimo v nogometu, je ta druga plat kovanca. Kako v bistvu aktivirati bolj parasimpatično stanje, kako se sprostiti? Velikrat smo se pogovarjali že tu v, v epizodah z različnimi strokovnjaki pa igralci. Koliko imajo težav za spat po nekih tekmah, ki so pomembne, pa adrenalinsko polne, pa tak naprej, ne, da tudi do 4-5 zjutraj bedijo. In ta del se mi zdi pogrešam, no, sam, čisto v praksi, da bi se, da bi se bolj izvajal, je pa zelo pomemben del AEQ metode. V bistvu, terapija AEQ metode je v bistvu aktivacija parasimpatika, ne? Če bi lahko mogoče malo več o tem povedal. Jasno, zdaj, če hočemo simpatično stanje zmanjšati, moramo znati povečati parasimpatično stanje, kar je pogoj, da se boj, beg ali pa zamrznitev sprosti. Zdaj, oseba, ki ima kronične težave, je v kroničnem simpatičnem stanju. Zdaj, če ima oseba kronične težave s spanjem, z regeneracijo, z bolečino, pomeni, da je v bistvu, njen od osebe živčni sistem konstantno deluje simpatično. Zdaj, rešitev za to je, da osebo naučiš, kako večkrat in bolj pogostokrat aktivirati parasimpatično stanje, s tem zmanjša delež simpatičnega in poveča delež parasimpatičnega. Zdaj, AEQ metoda ali pa AEQ dihanje se poslužuje z vajami, z gibalnimi dihalnimi vajami in pa pri dihanju z dihalnimi protokoli, s katerimi je želja sprostiti kronično zategnjene mišice, ker ko smo v simpatičnem stanju, je, je normalno, da so mišice bolj zategnjene, bolj napete, bolj aktivne in s tem je tudi bolj zakrčenost telesa večja. V če želimo priti v parasimpatično, je potem potrebno sprostiti napetosti mišic. In kaj je še pomembno razumeti, da v simpatičnem stanju se spremeni dihalni ritem. Dihamo bolj plitko ali pa bolj hitro in bolj intenzivno. Zdaj, z manipulacijo dihalnega vzorca lahko tudi vplivamo na povečanje deleža parasimpatičnega stanja, torej na za umiritev in sprostitev živčnega sistema. Kar je pa itak pogoj, če se hoče oseba dobro regenerirati, če hoče dobro spati in če noče imeti, rečemo, vneti in pa bolečin v telesu. Daj, pomembne so vaje, ki sproščajo mišični tonus, torej mišično napetost, pa pomembne so vaje, ki spreminjajo in umirjajo dihalni ritem. In s tem, to so kot orodja, se pravi, vaje so kot orodja, ki pomagajo naučiti živčni sistem, da deluje bolj optimalno, da takrat, ko je nujno potrebno iti v simpatično stanje, greš v simpatično stanje, takrat, ko se stres konča, se vrneš, se čim prej telo povrne nazaj v parasimpatično stanje. In to je kot na nek način izobraževalni proces, proces učenja, kjer učiš samega sebe, kako ustvariti ravnovesje v živčnem sistemu. In ko to dlje časa ponavljaš z vajami, in dovolj dolg časa ponavljaš te vzorce, se ti potem tudi v telo začne samo prilagajati situacijam v življenju, tako da ne rabiš pol s časoma tudi vedno z vajami to početi. Ampak dejansko telo naučiš tako, da ko je stres, se odzove telo na stres v simpatičnem stanju, ko se stres konča, telo postopoma prehaja v parasimpatično stanje. To govorimo o optimumu, ki je danes, v bistvu ga sploh ni več, ali pa je zelo, zelo redko, da se to sem ravno hotel vprašati. Ne? Imaš ti občutek, da se to dogaja predvsem zaradi tempa, ki ga imamo, zaradi količine informacij, zaradi tega, ker ljudje
ne znajo več umiriti svoj um in telo in pač se odmakniti od sveta, če tako rečem, da grejo zase. Ja, v bistvu je glaven problem je to, kar se tudi, rečemo, pravi, ko ukvarjamo, je, da ljudje ne spoštujemo več časa in smo prehitri, si dajemo preveč stvari v enem dnevu ali pa v tednu ali pa v mesecu in pol enostavno telo ne zmore toliko podatkov pa toliko aktivnosti prenesti v določenem obdobju. In zdaj, če je telesu to preveč, bo to kazal v signalih neravnovesja, ali v bolečini, ali v utrujenosti, ali v nespečnosti. Se pravi, nepravilno ravnamo s časom in smo prepogostokrat prehitri v življenju. Zdaj glava, ker deluje relativno in ne rabi upoštevati fizikalnih zakonov, Newtonove fizike pa termodinamike, lahko to počne nekaj časa in lahko živimo v iluziji, da to zmoremo. In smo pol konstantno z glavo v prihodnosti in smo odtujeni od telesa in razmišljamo o tem, kaj moramo jutri, kaj moramo čez en teden, kaj moramo čez en mesec, pa kam hočemo prideti. Sam, če nimamo realnega občutka za telo, ki nam vmes govori največjo resnico, če temu lahko rečem, se pravi, ti pove najbolj realne signale, kako dejansko smo v dani situaciji. Zdaj, če um je toliko ločen od telesa in ne sliš telesa redno, kaj mu sporoča, pa lahko pride do tega, da ga sliš le takrat, ko je zelo, zelo hudo. In to se danes dogaja, da v bistvu slišmo signal telesa takrat, ko že orang boli ali pa že ko eno močno neravnovesje, sproti, ko nam pa telo sporoča, kdaj bi rabil počitek, kdaj bi rabil manj med dela, manj med treninga, tist pa ne slišmo več. In tisti je problem. In to je senzorično-motorična amnezija, ko telo že joče v ozadju, sami ga pa ne slišmo in z glavo nadaljujemo tak tempo, kakor smo si ga zastavili, telo ima pa že zdavni dovolj. In zdaj, ko pa rečemo, ima telo že toliko dovolj, da prebije tisto amnezijo pa tisto kronično zakrčenost in pride do zavesti, da je pač zdaj nekaj fajn narobe, takrat se pa pol ustavimo. Sem takrat je ponovat že prepozen, oziroma rabiš ful več časa, da zrihtaš telo, kakor če bi ga sprot slišal, pa sprot urejal probleme, ki ti jih telo sporoča, no, v ta način. No, mene je fascinantna, ne vem, informacija, da 100 let nazaj so ljudje v celem življenju dobili toliko informacij, ko jih mi dobimo danes v enem dnevu, ne. To je verjetno tok kaotično za telo, nenehno bombardiranje informacij, da že tu nastane verjetno nek problem umirjanja samega sebe. Pa na drugi strani pa postajamo tako odvisni od tega, da kar iščemo nove informacije pa nove dražljaje, ker če jih nimamo, ne, potem je nekaj narobe, pa se znajdemo sami seboj. Ne. Se je fascinantno je, da če ta gledaš, smo mi zdaj, ko gledamo recimo v pradavnino, si mislimo o šit, v kjerem nevarnem okolju so takrat ljudje živeli in so dejansko živeli v nevarnem okolju, ampak ne zavedamo se pa tudi, v koliko nevarnem okolju mi na drug način živimo, prav iz tega vidika, a ne, ker smo bombardirani z vsem in se niti ne zavedamo zaradi senzorno-motorične amnezije in zaradi v bistvu nekega družbenega konteksta, da je to tudi nevarnost v bistvu za nas. Tako, v bistvu smo uredili, mislim, tehnološki napredek nam je pomagal, da se je okolje uredilo, pa da smo lahko dejansko hitrejši, kot smo bili nekoč, pa da nismo v neki nevarnosti taki, češ da bi nas do napadu ali pa poškodoval, sem smo s tem pol tudi imeli to možnost, da ne poslušamo, da v bistvu nismo tako povezani s telesom, ker ga dejansko pol ne rabiš, ker ni tako, da si sred džungle, takrat te skozi si v bistvu v zavedanju, češ, da slišiš nek zvok, da te ne bi kaj presenetil z druge strani, se pravi, si skozi nekako v fazi zavedanja in čutiš telo, čutiš tist, kar se dogaja v okolju. Ta tehnološki napredek, ko ga je pač sodoben svet omogočil, nam je pa na nek način olajšil življenje, pa omogočil, da se hitreje premikamo. Sem s tem nam je pa pol drug del kovanca vzel, da ne rabimo več toliko poslušati samega sebe, pa biti toliko
povezani s telesom ali pa z okoljem, v katerem smo. In to okay. je pol vedno, je po nekaj daš, nekaj dobiš. Tu se v bistvu pol en pojem lahko navežemo v bistvu s tem gibalna inteligenca, ne, ki je, recimo, če malo v šport nazaj apliciramo za športnika, zelo pomembna. Če bi nam mogoče malo razložil, kaj sploh je ta pojem in zakaj je problematično, da se zmanjšuje v bistvu na nek način gibalna inteligenca ljudi danes, ne, ravno iz tega. Ja, pač jaz gledam na tako, na gibalno inteligenco, bolj ko smo povezani s telesom in bolj ko čutimo telo, bolj smo sposobni razviti gibalno inteligenco na višji nivo. Ker zdaj za razvoj gibalne inteligence je potreben proces učenja. Za samim treningom, s treniranjem gibalne inteligence ne moreš dolgoročno razviti. Kratkoročno lahko, dolgoročno sistem razpade. Zdaj, pomembno je razumeti, koliko je pomemben proces učenja pri razvoju gibalne inteligence. Zdaj, proces učenja pa brez vpliva zavesti na telo ne more biti. Zdaj, če jaz imam slušalke v ušesih ali pa nek glasno muziko v fitnessu ali pa tečem pa razmišljam o tem, kaj moram jutri delati, in tem pa s telesem gibam, to ni proces učenja. In tam se gibalna inteligenca ne razvija, ker enostavno samo ponavljam sem na avtopilotu in ponavljam en ritem, katerega sem podzavestno vajen že odskos. In tam se ne more priti do razvoja gibalne inteligence, ali pa je lahko kratkoročna, ampak dolgoročno se kakor se sistem poruši. Zdaj, za razvoj gibalne inteligence je nujno potreben proces učenja, za proces učenja je potrebno zavest usmeriti v telo in ga zavestno z zavedanjem upravljati. In potem je tudi gibanje, gibalne vaje so drugačne, recimo jaz spet lahko izhajam iz sebe, kaj jaz kot gibalni mentor ljudi učim, je, da razvijajo ritem, da razvijajo koordinacijo, da razvijajo kinetični potencial, da raziskujejo linearno in nelinearno moč in da raziskujejo svoje ravnotežje oziroma visok nadzor nad nestabilnostjo telesa. Ko ga daš v ta proces vadbe in v takšne gibalne naloge, mu onemogočaš, da bi razmišljal o čemer koli drugem, kot kar o tem, kar on počne v dani situaciji. Ker zdaj, če ti hočeš ritem ujeti v določeni vaji, ti moraš biti povezan s telesom, moraš razmišljati, kakšen ritem mentor zahteva od mene, kako se moram gibati, v kakšnem taktu, v kolikih sekundah, kjer del telesa moram premakniti prvo, kater drugo, kater tretje. Se pravi, greš v integracijo skozi ritem. Enako je pri vajah za koordinacijo. Če ti hočeš skoordinirati nek gib, moraš razmišljati, kaj boš prvo premaknil, kaj boš drugo premaknil. Se pravi, moraš gruntati o tem, kaj počneš. Na tak način. Pri mojih, se pravi, jaz tudi, ko učim, imam pač tri stopnje. Imam zavedanje, kontrolo in izražanje telesa. Pri zavedanju večini uporabljam manualne tehnike in AIQ metodo in AIQ dihanje. Tisti je neka osnova, neka baza, da oseba razume, kaj je senzorično-motorična amnezija in kako se jo odpravi. Ko enkrat razume ta koncept in se nauči tudi urejati živčni sistem, potem ga vodim pa v bolj kompleksne vaje, v drugo fazo, v kontrolo gibanja. In v kontroli gibanja raziskujemo pa ritem, koordinacijo, kinetični potencial, razvoj moči, ki gre linearno in nelinearno in določene vaje za ravnotežje. In skozi to potem razvijajo gibalno inteligenco, ki brez zavestnega vpliva se ne more razviti dobro in dolgoročno, na tak način. Torej, poudarek, ja, Igor, že razmišljal, kako bom zdaj jaz to uporabil vse v treningu in to. Ne, jaz bi eno provokativno, če lahko vprašam tule vmes. No. Zdaj, če jaz izhajam iz motoričnega učenja, ne, vsak nov gib, ki se ga nekdo uči, mora biti zelo ponavadi prisoten zato, da kontrolira to, kar si ti zdaj razlagal. Ne. Ampak kaj se zgodi, ne vem, ko ti ponavljaš vajo, ne? Ker na koncu tudi, ko ti ponavljaš vajo, ne, in usvojiš motorično nov program, lahko začneš potem, se pravi, si sposoben delati tudi nekaj drugega zraven. Ja,
a je možno, se pravi, da znotraj te tehnike, da ti vedno nadgrajuješ, pa vedno dodajaš toliko zahtevne motorične pač zahteve, ne, zato da je on ves čas prisoten potem pri vajah, ali je to v eni točki pač priješ tako kot, ne vem, mojster meditacije, če zdaj preskočim na drugo zadevo, ne, kjer lahko meditira tudi v nekem neidealnem okolju. Ne. Vsekakor se strinjam s tabo, zdaj, ko ti enkrat osebo naučiš določen vzorc in ga ona optimizira, da je optimalno delujoč in ga pospravi in ga, rečemo temu, programira v podzavest, potem ga enostavno pustiš primer. In kaj je funkcija podzavesti, da z manjšo porabo energije dela tisto, kar si podzavest naučil. In to je najboljš možno. Ko se ti nekaj dobrega naučiš in je tisto v podzavesti, potem pustiš, da dela tako. In ne rabiš več razmišljati o tej zadevi, ampak lahko dodaš drug ritem v zavestni nadzor. Primer, učim osebo dihalni lok hrbta, kjer moraš premikati usklajeno medenico, prsni koš in glavo. Prvo ga vodiš v to, da giba z medenico in da se nauči premikati medenico v eno in v drugo smer. Zdaj, ko oseba to obvlada zavestno in s časoma tudi podzavestno, ga potem lahko vodiš v prsni koš, da podzavest že giba podzavestno, zdaj mora pa prsni koš dodati drug ritem, drugo koordinacijo, zdaj mora več razmišljati o prsnem košu, pa manj v medenici. Zdaj, ko poveže te dve in jih že obvlada, dodaš pa tretjo, glavo. Zdaj hočeš skupaj povezati medenico, prsni koš in glavo in zdaj medenica in prsni koš lahko že gibata delno podzavestno, zdaj pa več zavestnega nadzora je pa v glavi. Na tak, rečemo, sem dočist en tak banalni primer. Ampak ja, funkcija podzavesti je taka, da vzorc, ki si se ga naučil zavestno, kjer si porabil več energije, zdaj lahko podzavest izvaja z manjšo porabo energije. In funkcija podzavesti je fenomenalna. Sam problem je ta, da je večini v sodobnem svetu podzavest čist raštelana in je potrebno se najbolj osnovne vzorce gibanja jih ponovno naučiti in jih ponovno zavestiti, rečemo temu reprogramirati, da se spet te vzorci usedajo v podzavest, ampak na bolj učinkovit način. Ko enkrat osvojiš določene vzorce, pa pustiš, da podzavest dela svoje. In vsak je toliko sam preveraš, a je ti še zmer v redu, ali te že podzavest nategnila, pa te spravila spet nazaj v neko staro navado, ki pa ni najboljša. Pomeni, da s temi gibalnimi vzorci vplivamo potem na podzavest, ali kaj? Vsekakor. Vplivamo posredno, prek telesa. Ker zdaj, podzavesti ti ne moreš spreminjati neposredno, direktno, ker je podzavestjo, je podzavestnim nadzorom v bistvu. Če pa ti zavestno spreminjaš dihalne in gibalne vzorce v telesu, se pa posredno, postopoma in počasi spreminja tudi podzavest te osebe. In če ti dolg časa ponavljaš določen vzorc in ga reprogramiraš, se po parih mesecih podzavest spremeni. In pol isti vzorc, ki si ga prej počel, ga zdaj lahko delaš z manjšo porabo energije in je bolj učinkovit in manj obremenjujoč za cel sistem. In s tem je tudi telo bolj varčno, oziroma energetsko bolj učinkovito. In to je namen ajko dihanja, ajko metode in tudi drugih gibalnih nalog, ki jih sam učim. Mogoče to, kar si prej, Igor, vprašal, zdaj za nekoga, ko pride recimo k Karimu, pa ima težave, tako je prej rekel, je v bistvu podzavest toliko raštelana, da on more neke osnovne stvari sploh vzpostaviti pri človeku, ker neko kronično stanje kaže na to, da niso vzpostavljene za normalno funkcioniranje vsakodnevno. Za takega človeka je verjetno dovolj, če osvoji neko raven kompleksnosti, pa jo vzdržuje, zaradi tega, da pač lahko živi brez bolečin, brez večjih težav in dost v miru. Zdaj pri športniku pa normalno boš ti šel v kompleksnejše situacije, pa jih poskušal razvijati, zaradi tega, da se on lažje znajde v nekem kaotičnem svetu neke tekme. Sploh recimo, če zdaj gledamo nogomet, normalno tam je 22 ljudi na terenu, pa žoga, pa vso to dogajanje in
je v bistvu kompleksnost tega zelo visoka in sama vema iz nogometa, da, oziroma vsi vemo, da športnik, ko bo sposoben več procesirati informacij na hitrejši način pa z manjšo porabo energije, bo enostavno uspešnejši v izvajanju svojega športa, pač bo boljši nogometaš na koncu. Ne? Jaz sem tako tudi dal, v bistvu, dosti kritičen glede teh pristopov, ki jih večina še zmer uporablja in so zelo zastareli v treningih, tist, ne vem, stabilizacijo za trup, jačanje kora, jačanje hrbtnih mišic, neke konstantno samo ukvarjanje z nekimi linearnimi gibi, z pravilnimi počepi, pravilnimi spadnimi, pravilnimi dvigi. Tist je zelo zastarel sistem, zelo zastarel koncept, ki vidim, da smo z, novim, z novo znanostjo, z novo napredno logiko v samem treniranju in pa v vadbah lahko tist staro presežemo. Zato sem tudi jaz prej nekako omenil tist, kako jaz učim v, se pravi, ljudi in jih pripravljam tudi na težje obremenitve, na tudi profesionalne športnike, na treninge z vadbo ritma, koordinacije, kinetičnega potencijala, razvoja moči na linearni, nelinearni funkciji pa na ravnotežju. Ker moja želja je tudi spremeniti dejansko miselnost ljudem v gibanju, da ne razmišljajo tako linearno, kot smo vajeni, ampak da je v samih pripravah športnika več kreativnosti, več spontanosti, več uporabe svoje lastne domišljije pri razvoju gibanja in tudi pri fizičnih pripravah. Tako da, v bistvu bi nekako, moja namera je tudi ta, se pravi, da kritično delujem na tem področju, v želji po tej, da se nekaj na tem področju spremeni. Ker vidim, da ima vedno več športnikov težav pri performansu, pri poškodbah, pri bolečinah in menim, da ima velik tukaj odgovornosti tudi ta del fizičnih priprav, ki ostaja enak oziroma se celo slabša v smer, da smo vedno bolj zagriženi v ta hard, v ta močan trening, z močno voljo, prek sebe, neštetokrat in ti zelo destruktivno vpliva na športnika. Če bi se pa noter dodali mičkan več ritma, koordinacije, mičkan več spontanosti, kreativnosti v gibanju, bi športnika lahko hkrati razbremenil, hkrati mu pa tudi nadgradil fizično moč in pripravljenost, kjer bi znal to zelo veliko bolj prilagoditi športom, s katerim se ukvarja. Ker če gledamo samo iz tega konteksta, kje se zgodi največ poškodb pri športniku, a se to zgodi v linearnih gibih, a se zgodi v nelinearnih, v nekih takih čudnih pozicijah. In vedno bomo prišli do odgovora, da se večinoma poškodb zgodi takrat, ko nekdo s kolenom gre ven iz linearnega gibanja ali pa z gležnom ali pa s hrbtenico in tistih nelinearnih gibov pa najmanj vadimo, se pravi, se najmanj z njimi ukvarjamo. Ne? In če bi se športniki več ukvarjali s tem, kako se izpostavljati v svojih vadbah, v svojih treningih tudi tem drugačnim položajom in drugačnim linijam telesa, ki niso tako ravne, ampak so vse žive, se pravi, so pokrivljene, bi s tem tako razvili moč in tako delali na preventivi, da bi nekako zmanjšali možnost poškodb in pa bolečin v samem športu. Hkrati bi si pa povečali potencial, kinetični, energetski in bi imeli več izkoristka v energiji na ta način. Tako reče Ido Portal, ni nevarnih gibov za človeka, so samo telesa, ki niso pripravljena na določena gibanja. Ne? Če gremo v ekstrem tega, recimo, on je ekstrem v marsikirem pogledu, ampak vsejen po tej logiki nekako. Okay. A bi lahko še malo mogoče rekli, še o eni mogoče pomembni tematiki za recimo športnika, vse smo večkrat že vmes omenili o učinkovitosti gibanja, to, kar si zdaj govoril. Ne? Ker se v bistvu, tu bi se mogoče dotaknil v sklopu tega tudi mogoče malo te moči volje proti recimo nekemu učenju in znanju, če bi mogoče malo te koncepte lahko razložil. Ja, lahko. Se pravi, zame učinkovitost gibanja definira, koliko zna oseba
dobro koordinirati, pa v ritem spraviti tri najbolj težke centre mase v našem telesu. Se pravi, medenica, prsni koš in glava. Bolj, ko znamo integrirati in skoordinirati gibanje medenice, prsnega koša in glave, kjer so tri najtežji deli, se pravi, trije centri našega težišča, bolj, ko znamo to skoordinirati, bolj učinkoviti postajamo v gibanju. Zdaj, če gledamo, kjer mišice pa povezujejo medenico s prsnim košem, če gledamo iz tega konteksta, so mišice trupa. Mišice trebuha, prsnega koša, mišice hrbtne linije telesa in bočnega dela trupa. Zdaj, kar opažam pri ljudeh, da ta moč volje ali pa rečemo ta trening v smer push, se pravi hardcore, grejo v to, da prekomerno obremenjujejo te mišice in jih zategujejo z raznimi, ne vem, plenki, z močno obremenitvijo pri utežeh, z nekimi statičnimi vajami za krepitev teh mišic. Naredijo pa to, da so potem trdi togi v tem delu telesa in potem nekako omejijo gibanje in omejijo to integracijo gibanja med medenico in prsnim košom. Ratajo zelo trdi, rigidni in togi. Zdaj, bolj, ko je medenica trda, bolj, ko je trup trd, pa bolj, ko je prsni koš trd, več energije oseba porabi za gibanje, ker je enostavno manj varčna. In s tem tudi obremeni strukturo, se pravi strukturo hrbtenice, strukturo kolkov, kolen in stopal. In s tem si zmanjša gibalno ali pa energetsko učinkovitost. In tukaj vidim, zdaj, ljudje tega ne dojamejo tako, da, ker kar opažam, ljudje vedno bolj trenirajo, vedno bolj močno in so vedno bolj trdi. Zdaj, bolj ko so trdi, manj so učinkoviti in tudi bolj so utrujeni in pa gibalno omejeni. In zdaj, ker po eni strani ful trenirajo, po drugi strani pa dobijo negativni feedback telesa, ne znajo še tega tako dobro povezati in zdaj namesto, da bi se ukvarjali z drugačnim gibanjem, oni povečujejo trening in povečujejo moč volje in kot da bi se z glavo čez zid konstantno na enak način hotel prebiti čez in izboljšati svoj performance, čeprav pogostokrat vidijo, da na ta način ne gre. Zdaj, bolj bi bilo pa da, v bistvu se spremeni koncept gibanja, da se dejansko ne ukvarja s tem, koliko je treba jačati, pa koliko je treba narediti to vse trdo pa togo in ne povečevati volumen treninga, ampak enostavno samo bolj smiselno sestaviti, rečemo temu, trening, s tem, da oseba izboljšuje koordinacijo medenice, prsnega koša in glave. In dela na boljši usklajenosti, na boljši koordinaciji mišic, ne pa na samo na trdoti mišic. In tukaj izhaja v bistvu tist, če se učiš gibati ali pa če treniraš gibanje. In zdaj, če se učiš gibati, boš se bolj učil in bolj delo na tem, da mišice znaš bolj, vedno bolj krajšati in daljšati, sproščati in napenjati in nekako izboljšuješ neko harmonijo, neko, recimo, če gledaš, da je dirigent, pa da je telo orkester, se pravi, delaš vedno boljšo integracijo med tem, kar dirigent diriguje in kako orkester špila. In s tem tudi pride potem boljši ritem, boljša koordinacija in boljše ravnotežje v telesu. In boljš, ko znaš ritem in koordinacijo integrirati v telo, s tem tudi manj energije porabiš za gibanje in si bolj učinkovit. In potem ne napreduješ s pomočjo volje, ampak s pomočjo gibalne inteligence in razvoja samega gibanja. In tukaj je vedno dve velike razlike. Zdaj, če dam dva primera, jaz bi raj dal nogometašu, da gre večkrat na plesni tečaj, pa se uči premikati boke, pa medenico, pa biti bolj mehek, bolj prožen v telesu, med bolj sproščeno telo, kot da ga vsak dan pošleš na trening crossfita, kjer se more pa vsak dan do amena zmatrati, zato da izboljša performance. Rečemo čist, če dam tak bolj realen primer, da si zna ljudje predstavljati. Zdaj, človek po sami funkciji in strukturi je ustvarjen za visok nadzor nad nestabilnostjo telesa, ne pa nad močno stabilnostjo telesa, ker zdaj, bolj, ko smo stabilni in bolj, ko smo togi in trdi,
manj smo prilagodljivi na dano situacijo. Sprav, bolj imamo eno specifično trdo gibanje, ki je rigidno. Bolj ko pa smo mehki, prožni v telesu, imamo pa možnost prilagoditve, da takrat, ko rabiš biti trd, si trd, takrat, ko rabiš biti mehak, si pa mehak in spontan, ritmičen, skoordiniran v določenih gibih. In to sta dva koncepta, ki bi jih jaz rad ločil. Oba dva prideta prav v določenih situacijah, sem sta oba zelo pomembna, zelo iz mojega, moje perspektive ta, ki ga jaz hočem učiti, bolj pomemben, dolgoročno za športnika, za dobrobit kariere in tudi po karieri, da se oseba po karieri ni invalid, pa ni poškodovana, ampak je še zmer zdrava in lahko giba še v stara leta. Pomembno je tudi z tega vidika, ker je mogoče nihalo v zadnjih recimo desetletju ali pa še več zanihalo preveč v, mogoče v to smer go hard or go home, pa push, pa a ne, preko sebe. Z močjo volje in ega se vse da in je verjetno za uravnovešanje tega malo bolj v center zelo pomembno, da prakticiramo in učimo v bistvu tudi ta drugi pristop. Vse se mi zdi tako tudi v neko klasično recimo kak bi rekel, fitness znanje in tak se je en del tega mogoče malo vnesel preko recimo nekih vaj za mobilnost in prehab in te zadeve, ampak stvari se počasi premikajo, ljudem so pač bolj všeč normalno, če imaš 200 kil na hrbtu pa nekaj narediš z njimi, ko pa če se tam gibaš komi opazno, a ne, pa razvijaš notranje občutke, ni toliko seksi. To se jaz ful, čeprav je to ljudem še ne znano, se veliko osredotočam na fascije, ne vem, koliko je vam znan izraz fascija. Fascija je v bistvu elastično, vezivno tkivo, ki povezuje določene mišične skupine v celoto. Se pravi, fascija je dejansko odgovorna, da ne razpademo in ne pademo po tleh, ko en kup kosti pa v bistvu mesa. Fascija je tist na zrezku belo, ki povezuje zrezek, da ne razpade, recimo tista bela vez, ki nam gre na živce, ki ne moramo prežvečati. Na ta način si lažje predstavljate fascijo. In zdaj mi imamo v telesu določene fascijalne povezave čez cel telo, ki so odgovorne za funkcionalno gibanje, za učinkovito gibanje. Zdaj ljudje, ki ločijo, sploh če rečemo, ljudje na treningih ločujejo prsa od bicepsa, od kvadriceps, od zadnje lože in trenirajo zelo tako izolacijsko, robotsko, temu jaz rečem, kot en robot, potem v bistvu uniči delovanje fascijalnih povezav, teh fascijalnih povezav, ki delujejo in v bistvu, ki služijo za integracijo gibanja čez celo telo, kot neka, v bistvu, fascija povezuje določeno verigo mišic, da deluje skupno, integracijsko v gibanju. In moje raziskovanje in moje gibalne naloge grejo predvsem v te povezave biomehanične po telesu, ki potujejo po fascijalnih povezavah. In s tem se, rečemo mi, zelo v užitek dejansko, mi je užitek to raziskovati, pa tudi to učiti, ker vidiš, koliko se v teh povezavah skriva ogromen kinetičnega, v bistvu kinetičnega in energetskega potencijala za gibanje. Zdaj, bolj, ko izoliramo telo, pa bolj, ko delamo telo robotsko, bolj omejujemo ta gibalni potencijal, bolj, ko učimo telo, da deluje integritetno in integracijsko, da povezujemo ritem in koordinacijo večjih delov telesa v neko sinhronijo, v neko simfonijo, rečemo, v nek orkester, bolj mehko, bolj fluidno teče samo gibanje, bolj si v flowu, v gibanju, manj obremenjuješ sistem, več imaš pa energetski izkoristek s tem. Tako da, rečemo, s fascijami se zelo rad ukvarjam, tako manualno, tako tudi gibalno. In kar mi je tudi všeč parajko dihanju, je pa parajko metodi, da gre ravno se tudi bolečine, pa kronična stanja se urejajo z vajami, ki vedno stimulirajo ene od teh fascijalnih povezav. Zdaj, pri meni en del je terapevtski, kjer uporabljam to metodo, ker gre v zdravljanje bolečin pa kroničnih stanj, pol pa grem pa v fizične gibalne vaje, ki so pa bolj kompleksne, bolj zahtevne, so stoječe, so v gibanju, kjer se pa še zmer dotikajo teh povezav, sem da jih vedno bolj narediš učinkovite
da imajo večji kinetični energetski potencial, da je pač v fascijah boljši razvoj, s tem tudi v gibanju. Ne? In se zelo lepo cela zgodba nekako poveže iz zavedanja v kontrolo, iz kontrolo v lažje izražanje telesa. Izražanje pa je gibanje pri človeku, oziroma tudi vedenje. To. Lično. Jaz zdaj, Igor, jaz sam vidim, kako je preko si omenil ples pri nogometu, se je tako izpolnil onega posnetka Ajaxa iz 80-ih let, ko je. Jaz si videl to? Na YouTube imaš, Igor, posnetek, ko cela ekipa Ajaxa, mislim, da tam v 80-ih letih so na aerobiki pa pleše v njih kratkih hlačkah, pa to en tak znam posnetek. Bi mogoče mogli malo več tega spet nazaj uvesti. Pa jaz mislim tako, če se malo vključim zraven v to debato. Zelo zanimivo mi je, da v zadnjem obdobju mislim, da je zelo velik trend ravno na teh, manj na teh stabilizacijskih vajah, kjer držiš, ampak če je že stabilizacija, je zelo skozi gibanje ali pa v nekem zelo kratkem obdobju, da zelo velik je poudarka na dolžini verig, v katerih deluje neko gibanje, sploh če gledamo te vrhunske ekipe, se pa strinjam, da mogoče pri nas je še kar dost v povojih, bom tako rekel, ali pa imajo trenerji veliko pomislekov glede vsega, glede dodajanja takih vsebin znotraj treninga, ne. Se pa sprašujem znotraj tega, če mi zdaj govorimo o nekom, ki bi ne bil vrhunski športnik, koliko potem, glede na trenutno znanje, ne, ko, ne vem, tudi midva sva z Nacetom naredila razvoj moči, razvoj hitrosti, oddaje, koliko na to, da vsem, v, ne vem, če mi želimo povečati eksplozivno moč, bomo vseeno morali iz vidika znanosti delovati na bela mišična vlakna, jih povečevati njihovo količino, zato da bomo lahko kasneje potem tudi proizvajali velike sile. Kako pa pol na te stvari, recimo, gledaš skozi to svojo metodo, ker brez napora ne bomo verjetno, ali pa brez tega, da telo ne doživi stresa, se telo ne bo odreagiralo ali pa odzvalo. Zdaj, koliko pa pol ti gledaš skozi svojo metodo na te stvari? Zdaj, stres ima tri faze, se pravi odpor, prva faza je odpor, druga faza je prilagodljivost, tretja faza je izgorelost. Zdaj, dokler se mi držimo faze odpora, kjer je na nek način cona udobja, v tej coni je ponovadi oseba lahko dolg časa pa nič napredovala, ne pa poškodovana. Greš v drugo fazo, v cono prilagodljivosti, v fazo prilagodljivosti, tam se začne že napredek, tam je že nek razvoj, kjer športnik napreduje. Zdaj, dokler ga mi držimo v coni prilagodljivosti in vemo, kje je končna meja te prilagodljivosti, in dokler športniku ne pustimo, da gre v tretjo fazo, brez razloga, v fazo izgorelosti, je vse v redu. Se pravi, bo vse ok. Če pa športnik sam pre sebi ne zna preceniti, da gre v fazo izgorelosti, in pa tudi trener ne zna, če športnik ne zna, je pa tukaj drugi odgovoren trener, ki bi moral znati pravilno dikterati fazo treninga. In če pusti, da je športnik preveč časa v fazi izgorelosti, mu bo trening vsekakor škodoval in ga bo slej ko prej zrušil oziroma napredek, kljub močnih treningih ne bo tak, kot bi ga program zahteval. Ja, temu rečemo pač, da je preobremenjen znotraj treninga, ne? Ja, večina danes športnikov, ali pa niti ne športnikov, jaz več vidim tega pri rekreativcih, kakor pri profesionalnih športnikih, rekreativci so konstantno. To mi zdaj že pol ure mi že gre to po glavi, ne? Da glavni problem verjetno ni znotraj tega, kjer je nek trener, ki bi ne vedel v osnovi, kdaj, kater tip treninga izvede in koliko potrebuje tudi pauze za to, da pride igralec nazaj v neko optimalno stanje ali pa v to našo super kompenzacijo. Jaz največji problem vidim, ne vem,
Zdaj malo šel na kolesarje, mogoče letos polet, ne, po turu. Ne. Vsak dan smo jih gledali na koleso, ampak oni se ne zavedajo, da tudi, ne vem, Roglič pa Pogačar, točno veta, kdaj imata trening hitrosti, vzdržljivosti, klanca, pa tudi veta, kako imata pauzo. Na drugi strani je pa zelo velik support zadaj tudi zato, da se pomaga telesu, da se hitreje regenerira, obnovi, pa verjetno še kaj drugega zrav. Ne. Pa tudi nimajo zraven 8-urnega šihta, rečemo, ali pa ne vem. Recimo rekreativci in pol rekreativci, poleg 8-urnega šihta, pa stresnega življenja se odloči, zdaj bom pa jaz stres zrihtal na ta način, da si kupam kolo in da vsak dan prekolesaram vsaj pol ali pa če ne to Roglič. In pol je jasno, da so zaradi službe lahko v fazi izgorelosti, pa se tega sploh niti sami ne zavedajo, ampak so tako tujenju telesa, da pač špilajo nek ritem, kakor pač špilajo. In ker se ne zavedajo, koliko so dejansko že tako slabo, se odločijo kupiti kolo, da bojo kao boljš, sem s tem naredil pa še slabš, sploh dolgoročno. In se v bistvu že tako so v izgorelosti, sam je najbrž ne čutijo, če ne bi že zdal ni vplival na to, se kupijo še kolo in se tam še dodatno zgorijo in se uničijo, ker enostavno je vsega preveč. Zdaj, jaz največ delam dejansko z rekreativci v tej prvi fazi, kjer so kronična stanja, bolečin. Športniki se pa največkrat ukvarjam, ker jim performance ne štima, ker trenirajo več kot dovolj, ampak ne pridejo pa nikamor naprej, ampak ali pa ne vem, na treningih so ful dobri, pridejo do tekme in nikakor ne morajo uspeti na tekmi ali pa se pokazati v pravi luči, recimo. Ne. Tako da športniki ponovadi dela malo, če so poškodovani z razlogom in potem saniramo tisto poškodbo, pa jo rehabilitiramo na pravi način, pa uredimo vzorec, da ne pride do porušitve gibalnih vzorcev kasneje. Potem pa večinoma športniki delam na performansu, da ugotovimo, a trenira preveč, a trenira premal, a spi preveč, a spi premal, kako se prehranjuje. Probamo najdati luknje v njegovem življenju, ki mu preprečujejo, da bi napredoval, kakor program zahteva od njega. In slejko prej pol najdemo skupno, vsak športnik ima pač druge neravnovesje, eni pri spanju, eni pri hrani, eni pri treningih, eni mogoče celo zaradi slabega odnosa do partnerke ali pa do očeta ali pa do mame ali pa z trenerjem imajo slab nerazrešen odnos, ne morajo nikakor napredovati, pa je pol na tistem področju veliko pogovarjanja pa odkrivanja zadev. Vedno je pa nekje nek problem, če ima oseba problem. Sam treba ga je ugotoviti, kje je, kje se nahaja. To pa spet terja čas, a ne? Tako da pa smo spet okrog. Ampak sej, športnik načeloma še ima čas, ker ima zelo močen motiv. In nič drugega ne počne ponovat, če je profesionalen razen to, da hoče biti dober pa boljši v športu. Bolj je problem pri rekreativnih športnikih, ki pa nimajo časa, hočejo biti pa vrhunski športniki. Čeprav spet se vprašaš, zakaj bi ti bil vrhunski športnik, če si rekreativc. Zdaj, ab se gibu za to, da se počutiš dober, da si zdrav, da imaš dolgo živost, da si bolj srečen ali pa vesel, radosten v življenju ali treniraš za to, da bi se še bolj uničil, mislim, da bi se uničil ali pa da bi izbolel ali pa da bi poškodovan. Zato, da nabijamo ego. Tam je vedno, ja. Da pogledaš na internetu tabele, ne, kdo je koliko pretekel, pa da si več, ne, pa da si hitrej, pa da si več dvignil. Pa tudi, ko prihajaš noter v fitness centre, imaš tam kar neke tabele, pa rekorde, koliko so v crossfitu tega naredili, pa onga, ali pa v nekih serijah, ali po čepih, ali ne vem, kakor koli. Jaz sem mislim, da smo že tako družba substitutov v bistvu. Se pravi, ne rešujemo problema tam, kjer dejansko je, ampak iščemo bližnice, krajšnice, ovinke okoli tega problema in hočemo ga prehiter zrešiti. Tako je z bolečino, rečemo, če te boli, bo nekdo raj pojedel dva naklofena, pa bo ne vse ukvarjal s tem, zakaj ga boli, ampak bo pojedel, pa bo šel z istim ritmom naprej. In enako je posod druge, rečimo, ta, ki ima doma 8-urni delovnik, pa mogoče ima nekaj neurejenega v službi ali pa noče sploh iti domov, ker ima s partnerko ali pa ženo nek nerazrešen problem, se noče ukvarjati s tem problemom, da razreši ta odnos z partnerko ali pa probleme v službi,
ampak raj si kup kolo in to svojo jezo ali pa nerazrešena čustva alternativno izraža na kolesu in tam da vso tisto jezo, agresijo in neko potlačenost ven. Sem pa je problem ta, da zgon tisto energijo, ki bi jo rabil za urediti problem doma, pa problem v službi, in pol je v tem neravnovesju še kar naprej in ga ne ureja, ker energije za to nima, ker jo konstantno alternativno porablja nekje drugje. In pol je tam problem vedno večji, ker bi moral biti vedno manjši, na kolesu je pa vedno boljši, čeprav tudi tist pol se poškoduje ali pa ga začne telo boleti, ker z napačnim motivom ali pa razumevanjem gre sploh v tist šport, ker so tam prisotna neka negativna, destruktivna čustva, ki bi jih moral uporabiti konstruktivno v reševanje tistih realnih problemov, ki jih ima ali doma ali pa v službi ali pa pač kjerkoli druge. In ker smo družba, tako smo vajeni, da vedno iščemo nek substitut, neko alternativo, da si s tem kupimo čas ali pa olajšamo kratkoročno življenje, pol nam je kratkoročno boljš, dolgoročno pa trpimo in nam je vedno slabš, ker ne rešujemo problema tam, kjer je. In tist, jaz vidim, da je največji problem je v tem, da bežimo od resnice in pol prekrivamo tisto, kar je res, z nekim substitutom in pol ali ješ tablete, ali greš na kolo, ali greš tak dan dva maratona preteč, ali pa ne vem, karkoli drugega, pač si ljudje najdejo. Ali pa poješ vsak večer 3 vreče čipsa, ne? Recimo, ja. Možnosti imaš neumeno, lej. Ja, ne. Pač meni je vedno to, ko si prej pač rekel, ne, mi je tako fascinantno, ne. Jaz sem sicer tudi v šoli, ko učim, ne, včasih rečem punce, lejte, tok časa, ko je porabite za make-up pred ogledalom, če bote ta čas porabile za kvalitetno rekreacijo, ne bote potrebovali make-upa, ne. In zelo podobna zadeva se mi zdi tudi to, kar sprej rekel, ne, mi smo družba, ki vse rešuje s tabletami. Ne. Če dobim tableto, mrešo. Ne. Jaz imam visok pritisk, dejte mi tableto. Ne. A na vagi mi kaže pa 150 kil. Ne. Namest, da bi začel razmišljati o tem, kaj bom jedel, kdaj bom jedel, koliko bom gibalno aktivn, bom hotel zadevo rešiti z tabletami. Ne. In tako se mi zdi, da veliko stvari bi lahko rešovali drge. Ne? Ja, jaz bi tu mogoče... Časa, ne? Se pravi, ker zdaj, če ti hočeš zrihtati hrano ali pa urediti spanje ali pa urediti nek odnos, kjer je ni urejen, rabaš spet ful časa. Zdaj, pojesti 2 tablete ali pa fat burner je, pa iti na kolo, pa se zgoniti vsak dan pa ureti, pa kup čas. Pol kratkoročno je kao... Je boljš, ker si prišparaš čas, sem ja, dolgoročno se pa uničeš s tem. Vprašanje, kak čas si kupiš, ne? Ja, točno to. Ja, veš, dan s 5 minut za to, da si prodal 3 leta. Pa to se reče, gremo zdaj še na tole dihanje, ko smo jo ga že večkrat omenili. Predodajo sta, v bistvu ti ne, Nace me je takoj napadil, ne, veš, to bo zdaj zanimivo, ti, ko malo Wim Hofa, ne, pa ta del, tu boš zdaj videl, Karim ti bo čist nekaj drugega pokazal, ne. Dej nam razlož to, ajko dihanje, prosim. Ja, mislim, smo že veliko povedali o sami ajko metodi, ki je pa itak je veja, ajko dihanje veja, ajko metode. Zdaj, spet gremo lahko tisto razlago, da z ajko dihanjem urejaš v bistvu avtonomni živčni sistem, se pravi, simpatičnega preklaplaš v parasimpatično stanje, ti smo že razložili na začetku. Ajko dihalne vaje so namenjene, da sproščamo kronično napete mišice, sploh dihalne mišice pri ajko dihanju, torej to so mišice prsnega koša, trebuha, hrbta, reber, vratu, te so odgovorne za dihanje. Zdaj, bolj ko so kronično zategnene te mišice, težje človek diha in ne more dihati optimalno ali pa učinkovito. In zato so prvo vaje namenjene temu, da oseba sprosti kronično napetost mišic, da sploh lahko kvalitetno širi prsni koš, pljuča, da zna napeti trebušno prepono in jo sprostiti, ker zdaj spet, če hočeš napeti trebušno prepono, moraš znati sprostiti trebuh in pa napeti hrbet, če pa želiš dobro izdihan pa sprostiti trebušno prepono, moraš znati pa sprostiti hrbet,
zato da se lahko prepona sprosti. In zdaj vedno pač je vzajemno. Zdaj, če so mišice zakrčene, je dihanje neučinkovito. Če imaš mišice sproščene in normalno delujoče, je dihanje bolj učinkovito. Zdaj, en del gre v to, da se oseba nauči pravilno gibati v teh dihalnih mišicah, da sprosti določene tenzije in to je v bistvu predpogoj potem za učenje dihalnih protokolov. Dihalni protokol je pa namenjen temu, da oseba upočasnjuje in podaljšuje svoje dihanje, da je sposobna vedno bolj globoko vdihant in vedno bolj globoko izdihant v pravilnem vzorcu oziroma v učinkovitem vzorcu, po nekem biomehaniki, ki imamo vsi po naravi vseb. Hkrati je pa protokol dihanja namenjen dvigovanju tolerance na CO2. Ker višji, ko imamo nivo CO2 v krvi, večji je nivo kisika v mišici, v tkivu, ker je v bistvu kisik popolnoma odvisen od CO2. Sploh za pretvorbo iz v bistvu kemične energije v fizično, gibalno, biološko energijo. Ker se skozi, v bistvu, višji ko je CO2, se pol več kisika skozi hemoglobin pretvarja skozi kri v mišico. In zdaj, bolj ko imamo višjo, ko imamo dihalno prekinitev, katero pa povečujemo skozi dihalne protokole, višja je toleranca na CO2, več CO2-ja telo pospravi v kri, več ga shranjuje in posledično dobiva telo več kisika v tkivo, kar izboljša produkcijo življenjske energije. Vsi pa bi želeli imeti, mislim, načeloma je dobro imeti več. Ker več, ko ima življenjske energije, več imaš energije za gibanje, se pravi, več imaš energetski kinetični potencial za izkoristek, za izkoristiti. Tukaj pač spet IQ izhaja iz tega, da se prvo morajo sprostiti mišice, se mora naučiti pravilnega vzorca dihanja in potem to toliko časa ponavljaš, dokler se vzorec dejansko ne integrira v podzavest. Potem tudi podzavestno dihaš bolj pravilno, ko se enkrat naučiš dihati prav. Torej, IQ dihanje se v bistvu proba čim bolj izognati hiperventilaciji, a ne? Ker tu smo recimo se midva z Igorjem pogovarjala, ne? Ker kolikor jaz vem, se nisi nikoli prakticiral, ampak recimo Wim Hof en del sigurno temeli na tem predihavanju, na hiperventilaciji, a ne? Bila metoda temelji na hiperventilaciji. Kaj se zgodi s hiperventilacijo, zakaj se v bistvu pri IQ dihanju proba temu izognati? Zdaj, problem je ta, da ljudje že tako so v kronični hiperventilaciji, ker dihajo prehitro. Imajo že tako popačen, ta osnovni dihalni ritem je čist dereguliran, ni optimalen. In zdaj, če ti imaš že v osnovi podzavesten vzorc zelo popačen in je napačen ali pa neučinkovit in pol z Wim Hofom samo to še bolj stopnjuješ, ker vadaš še zmer hiperventilacijo, ne pa pravilen vzorc dihanja, je problem v tem, da si s tem pol več bolj škoduješ, kot kar da si delaš v bistvu korist. Ker je že tako, družbeno ne dihamo 3 do 4-krat več, kot bi moral povprečno. Pri IQ dihanje se ukvarjamo bolj s tem, da ta osnovni dihalni ritem, ki ga počnemo 24/7 ali vsak dan, ne glede na to, da treniramo ali počnemo karkoli drugega, da ga prvo osvojiš, da je optimalen. In da nivo CO2 v krvi dvigneš na optimalno raven in ko to dosežeš, imaš pa nekak delujoč sistem, ki deluje ok. Demo, mogoče... A lahko razložiš to metodo ali moramo priti tep na tečaj? Morate prijeti na tečaj. Normalno. Težko se razloži tako, ker prek podcasta brez učenja vaj, protokola, same razlage. Okay. Jaz mogoče, če bi eno zmoto povedal, ko je taka klasična recimo v športu, ko si ti fejs zadihan, ko je bilo zelo naporno, ljudje smatrajo, da jim primankuje zraka oziroma primankuje kisika in je treba čim bolj globoko dihati, zato da se spet nadihaš kisika. Ampak to je v bistvu, po tej logiki je kontraproduktivno.
Tako je, ja, ker v bistvu, zakaj je že športnik že sam po sebi preveč zadihan ali pa prepogosto zadihan, tudi takrat mogoče, ko ne rabu biti, je zaradi slabe tolerance na CO2, zaradi nizkega CO2 v krvi. Zdaj s hiperventilacijo CO2 upada, nivo kisika pa raste. Zdaj načeloma v krvi bi morali imeti optimalno, rečemo gledano, 94% kisika, 6% CO2. Takrat bi imel tisto optimalno delovanje. Zdaj pa, če oseba hiperventilira, se mu pa nivo kisika v krvi poveča, ne vem, na 98, na 99%, samo nivo CO2 v krvi pade dol. Sem, ker mu nivo CO2 v krvi pade dol, se pol kisik ne more sproščati skozi hemoglobin v mišico. In pol mišica ne dobi dovolj kisika in se zakisli. In tukaj si lahko tudi razložite muskul fiber ali pa bolečino po napornih treningih je ravno v tem. In zdaj, če oseba skozi tako trenira, da hiperventilira, je skozi v bistvu v pretiranem kisiku. Polna kisika, ki pa ga ne more izkoristiti v bistvu. Tako je. V krvi ga ima koliko češ, v mišici ga ima pa premalo, ker s tem pa izgoreva kisik iz mišice. In zdaj, zato je prepogosta hiperventilacija zelo škodljiva. Torej bi bilo v tem primeru bolj smiselno za človeka, da proba zmanjšati intenzivnost dihanja ali pa celo zadržati malinko zdih hit v bistvu v malo nelagodja pri dihanju. Recimo čist športnika, čist praktična sveta, ne, v tem primeru. Zato bi bilo potrebno prilagoditi obremenitev telesu tako, da oseba lahko giba toliko hiter, da lahko še zmer diha skozi nos v večini časa. Samo v določenih primerih gre ven iz te cone v cono razvoja ali pa v cono ali pa v izgorelost, tudi takrat mora imeti pa zelo dober razlog, zakaj to počne. Zdaj, večino časa bi se človek, tudi športnik, moral zadržavati dihanju na nos, samo v določenih primerih gre pa v hiperventilacijo. In to razmerje bi moral imeti nekako v ravnovesju, da ni preveč hiperventilacije, ker pa bo izgorevo in bo naredil vse slabo. Enako je pa tudi, da ni skozi samo dihanje, skozi nos, ker potem ne bo mogel iti v razvoj, v napredek, ker bo pa skozi v coni udobja. Zdaj se veliko športniki ukvarjam, da jim nekako, da probamo najdeti skupno točko, dokje naj gibajo in dihajo skozi nos ali pa kombinirajo dihanje skozi usta in nos, ampak pri tukaj je pa spet obratno, da vdihnejo skozi usta pa izdihnejo skozi nos, ker je spet obratno, kot smo učeni, ker s tem podaljša fazo izdiha, ki je bolj pomembna, kot kar faza vdiha. Ker na dlje, ki izdihneš, več CO2 v telesu proizvajaš. Se kopiči. In s tem je tudi, ko vdihneš skozi usta, malo hitrej več izkoristka v mišico. In pol, en del dihajo skozi nos, drug del dihajo, vdihnejo skozi usta, izdihnejo skozi nos, pol pa v tretjem delu pa dihajo skozi usta in grejo v maksimalen napor, takšen, kakšen ga pač zahteva določen trening. Zdaj, te tri faze pač treba znati pravilno razporediti vsakmu posamezniku. Pač. Tukaj ni to točno določenega recepta. Tako delite, ki piše na listu papirja in tako je edino pravilno. Vsak ima pa drugač. En mu je cona, ta prva cona čist že zelo slaba, recimo že začne sam z rahlim tekom, pa že mora dihati skozi usta, tak ima problem in ga je treba res počas voditi v to, da dvigne toleranco na CO2 in da postopoma povečuje obremenitev, kjer lahko pol že hitreje teče, pa diha skozi nos. Eni imajo pa že tako dobro toleranco na CO2 in že tako malo bolj urejeno dihanje, da lahko že v štartu teče, dovolj hitro pa diha skozi nos. Ful smo si različni, ne more biti en recept za vsazga, enostavno ne gre. Ker zdaj Igor razmišlja, koliko nizko intenziven trening bi mogel jaz narediti, da bi 80% moje ekipe dihalo skozi nos, ne pa skozi usta. Testiri. Zanimiv spremljati. Samo tisti, ki konstantno dihajo skozi usta, bojo imeli slejko prej problem. Vsekako, 100%, ker je fizikalno je tako pač, ker izgorevajo enostavno življenjsko energijo
konstantno so v energetskem defaultu in to telo slej ko prej pol kaznuje. Ali zdaj, ali pa čez 10 let, ali pa čez 20-30. Odvisno, koliko ima oseba močen motiv pa močno voljo in koliko časa lahko zadržuje tiste negativne očitke iz telesa do zavest. Tukaj smo pa spet različni. En lahko to dela do 60, pa ga pol čez noč nekaj rukne, pa ne vejo, noben ne ve zakaj, en pa že pač prej zazna, da tist ni dober, pa ga telo ostal s poškodbo, z neko bolečino in mora pol takrat gruntati drugače. Ok, super. Karim, midva bi rada bila spoštljiva do tvojega časa, čeprav bi se po mojem lahko pogovarjali še 3 ure, ampak vem, da greš sam sebe v vlogo učenca postavljati naprej, večni učitelj pa večni učenc. Zdaj se izobražujem za drugo stopnjo ajko dihanja, se ful pač, mislim, se veselim te nadgradnje, tako da z užitkom. Pred zaključimo, bi jaz vprašal, pač, kaj bi ti pol našim nogometašem svetoval? 3 stvari. Pridite, Karimo, prva. Dobro, vprašanje. Ja, eno je to, da začnejo gibati bolj zavestno. Prav, da nehajo poslušati podcaste ali pa muziko med tem, ko trenirajo. Ali pa da ne razmišljajo o čem drugem med tem, ko trenirajo, vsaj v večini časa, da so v stiku sami sabo in da opazujejo, kaj jim telo sporoča med gibanjem. Ko bojo sebe veliko bolj spoznali in vedeli več o sebi, na podlagi česa se bojo tudi veliko lahko naučili pa spremenili, kar je pač potrebno spremeniti. Tukaj tudi spada, da več časa dihajo skozi nos med gibanjem. Vsaj, če ne morajo tega na treningih, ker so pač v skupini in pač morajo slediti ritmu, je pa pač pol, ko so sami, ko grejo na sprehod, ko grejo nekam v hrib, ko grejo teč sami sabo, grejo to brez slušalk počet in dihajo skozi nos in opazujejo, do kakšne stopnje lahko, koliko hiter lahko se obremenijo sistem, pa da ne dihajo skozi usta. In se bojo skozi tako vadbo veliko bolj spoznali in bojo imeli možnost sami pri sebi se dovolj globoko razviti in zmanjšati negativne posledice prekomernega treninga, ki je pač pri športnikih, tem se pač ne moreš izogniti tega, kar je, tako pač je. Potem, da se nehajo raztegovati, sploh statične raztege, da nehajo početi, ker si sam škodo delajo in nič koristi. Raj naj raziščejo dinamične oblike gibanja, ki jim izboljšujejo ritem, koordinacijo, elastičnost samih fascij. Na tem področju, pač, če ne vejo, kaj je to, si pač poiščejo mentorja, rečemo mene v tem primeru. Tist je pa, da nehajo izolirati telo, da se ne tretirajo kot robota, se pravi, da nehamo tretirati človeka kot robota, ampak kot človeka, kar je. In potem tukaj spada tudi, da nehamo izolirati mišične skupine na prav faktore in jih ločeno trenirati, če zato nimamo zelo dobrega razloga, kot na primer, da imamo res neko natrganino in pa moraš na eni mišici delati v fazi rehabilitacije, tist ja. Drugače pa je to čist neuporabno in škoduje gibalni inteligenci. In pa da nehajo jačati kor, oziroma delati na stabilizaciji trebuha in pa hrbta. Spravo, naj ne počnejo statičnih vaj ali pa tistih programov 5 minutes abs, core workout, ker s tem si jasno po vse te razlagi, ki sem jo danes ponudu lahko razložijo, da je to zelo škodljiv. Dolgoročno pa vodi vedno v razpad sistema, ker spet ruši gibalno inteligenco, ruši integriteto med medenico, prsni košom in glavo, ampak to se dela tako trdo, ko ena deska in bolj, ko smo trdi, ko deska, manj smo prilagodljivi in bolj smo zlomljivi. Tist, kar se upogne, tist se manj, je manjša možnost, da se bo zlomilo. Tist, kar je pa trdo, ko beton, oziroma sem neko beton, trdo ko hrast, ti se bo pa zrušilo. Jaz dam tukaj rad primer med hrastom pa med bambusom.
če en orkan zapiha, bo hrast sesul takoj, ker je neprilagodljiv, ampak je trd in se pa zlomi pod pritiskom. Če pa bo en v bambu zapihu en močen veter, se bo pa bambus upognul in se bo vrnil nazaj v začetno stanje na ta način. Zdaj, če z gibanjem delamo, da smo bolj bambus, da smo bolj elastični, bolj prilagodljivi in manj zlomljivi, potem delamo dober. Če pa v treningih uporabljamo logiko, da smo vedno bolj robotski, trdi in smo bolj kot, ne vem, en hrast, potem si dolgoročno vsekako škodujemo in to zelo slabo vpliva na celo strukturo in funkcijo telesa. In pol smo večkrat poškodovani in se zleti vedno bolj v kroničnih bolečinah, ker smo vedno bolj trdi, togi in rigidni s takim načinom. Tok, je bilo malo več kot tri, ampak... Lično, bonus. Super. Igor, še kaj? To, to. Ne, smo, povzabili smo verjetno še veliko stvari, ne? To je... Onda bo še kaj... Še priložnost, z veseljem. Z veseljem. Meni je tako v veliko korist komunicirati tudi s takimi strokovnjaki, vsak na svojem področju. Me da pa določen pritisk, pod katerih moram tudi jaz odreagirati, najdeti kakšno misel, kakšno idejo in me vse skup zelo motivira. In tudi taki ljudje, kot ste vi, mi dajajo možnost za razvoj pa za napredek. Tako da grem iz cone vdobja v cono razvoja ali pa v prilagodljivost, kar mi je zelo všeč in sem hvaležen za to priložnost in upam, da bo še kakšna taka. Sem vesel, da sem delil 2 ure z vama dveme. Hvala, da si bil naš center, res. Meni zelo zanimiva debata, ponovno nova vprašanja. Mogoče kdaj drugič naprej, ali pa ob kaki kavi, če te ulovimo, ko boš imel čas. Največje veselje. Rim, v veselje nam je bilo. Hvala ti še enkrat, pa srečno naprej. Srečno, čau. Odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra v gol. Igor, Nace in celotna ekipa oddaje se vam iz srca zahvaljujemo za poslušanje in za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Brez vas ta oddaja zagotovo ne bi bila to, kar je. Vabimo vas k poslušanju vseh naslednjih oddaj, ki so dostopni na Spotify, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneIn, YouTube, lahko pa pobrskate po svoji najljubši aplikaciji oziroma platformi, saj jih sproti še dodajamo. Če so vam oddaje všeč, vas vabimo in prosimo, da nasledite in všečkate, saj s tem pripomorete k še kakovostnejšim vsebinam. In seveda, spremljate nas še naprej na Facebooku in Instagramu, kjer redno objavljamo izseke, novice in napovednike naslednjih gostov. Veseli bomo tudi vseh delitev te in ostalih oddaj in pa vaših komentarjev ter povratnih informacij. Hvala vsem za podporo in se slišimo naslednji teden. Do takrat pa uživajte in lep pozdrav vsem.